tiste občine, ki že nekaj časa delamo na področju digitalne transformacije, ki nas ta vprašanja zanimajo, intrigirajo. In sedaj z dolgo pričakovanim razpisom Ministrstva za javno upravo se je to vrenje in aktivnost po Sloveniji za nekajkrat povečalo. Povečalo se je število občin, ki jih to zanima, povečalo se je število podjetij, ki želijo stopiti v stik z občinami in jim predstaviti svoje storitve, svoje znanje in svoje veščine na tem področju. Kar nekaj občin se je v tem zadnjem času, pravzaprav že vse od spomladi, ko je bil prvič bolj resno napovedan ta razpis, začelo povezovati, združevati v konzorcije, nekatere bolj vertikalno, nekatere bolj horizontalno in, kar je morda še bolj pomembno, raziskovati svoje dejanske potrebe na področju digitalizacije. Potrebe občin so tako kot naše velikosti, kot naše število prebivalk in prebivalcev in druge geografske značilnosti, tudi na področju digitalizacije precej različne. Od manjših občin, ki se digitalno šele razvijajo, delajo prve korake, do ponavadi večjih, ne pa nujno občin, ki imajo postavljene strategije, postavljene neke cilje in kazalnike, kaj bi si pravzaprav želeli. Na Skupnosti občin Slovenije in tudi v komisiji, pa tudi na občini Škofja Loka si želimo predvsem to, da skozi povezovanje dobimo take produkte, ki bi omogočili resnične korake naprej na področju digitalizacije, ki bi bili splošno uporabni, transferabilni in bi omogočali občinam, da se po svojih, da zagotavljajo svoje digitalne potrebe še kar nekaj let naprej, da ne rečem desetletja vnaprej, na osnovi, a ne, ki verjamem, da bo tak prvi začetni korak na daljši poti je digitalni transformaciji slovenskih občin, kar pa ta razpis vsekakor je. Smo na eni mogoče točki preloma ali pa vsaj pred odločilnim korakom naprej in zato me že zanima, kaj vse pa ponujajo podjetja, ki so se prijavila na današnjo delavnico, kaj vse ponujajo mreže, ki obstajajo v Sloveniji, s katerimi tudi na Skupnosti občin odlično sodelujemo. Tako da, brez nadaljnega predlagam, da se kar zaženemo v delavnico. Saša, izvoli. Hvala, predsednik. Jaz bi besedo predala podjetjem in sicer po vrstnem redu, po programu, kot smo ga sestavili in komunicirali. Tako da vabim gospoda Bogdana Malija iz podjetja Iskratel, da nas v 3 minutah nagovori. Evo, hvala lepo za besedo, pa lep pozdrav tudi z moje strani. Zdaj, verjetno ste se v preteklih mesecih, vsekakor pa v zadnjih 2 tednih, vprašali, kako najbolj učinkovito pristopati k izzivom digitalne transformacije mest in skupnosti. No, v Iskratelu smo se s tem vprašanjem soočali že pred leti in prišli do odgovora, da z izzivom se je treba soočati celostno in sicer na način, ki zagotavlja oprijemljive rezultate in ki je predvsem občanom razumljiv in pa viden. Zdaj, naša rešitev pametni asistent predstavlja celovito in vsestransko sredstvo obveščanja in obojestranskega komuniciranja med občani, upravitelji občine, koncesionarji, predstavniki civilne družbe o najrazličnejših dogodkih, med drugim pa omogoča tudi informiranje oziroma opozarjanje na potencialne nevarnosti, ki bi se v prihodnosti z določeno verjetnosti lahko zgodile. Zdaj, v celoti množici vseh možnih primerov uporabe se bom jaz osredotočil predvsem na 3. Zdaj, glede na to, da se Slovenija po mednarodnih standardih umešča med srednje ogrožena poplavna območja, je prednost naše unikatne rešitve v tem, da je možno obveščati meščane oziroma občane, predstavnike civilne zaščite preko mobilne aplikacije, glede na njihovo trenutno lokacijo in glede na vse zbrane informacije iz različnih virov, na potencialne nevarnosti glede poplav, kar omogoča občanom samim, da se predhodno pripravijo na to, zavarujejo svoje premoženje, svoje zdravje in življenje, kar neposredno prispeva k višji kakovosti in varnosti življenja. Na drugi strani prikazujemo primer pomoči pri podpori odločanju pri izbiri parkirišča,
Pri tem gre za to, da lahko občani sami neposredno že pred odhodom na pot ali pa preko mobilne aplikacije neposredno iz svojega avta pregledajo stanje zasedenosti posameznih parkirišč. Napredna analitika v ozadju jim omogoča tudi zasedenost parkirišč v prihodnosti, v okviru posamezne ure ali dneva, kar jim pa omogoča tudi učinkovitejšo izbiro ustreznega parkirišča, kar neposredno zmanjša potovalne čase, zmanjšuje emisije in zvišuje kakovost zraka. Zdaj, poleg navedenega, torej poleg napovedi dogodkov, opozarjanja in pomoči pri odločanju, pa naš pametni asistent omogoča tudi dvosmerno komunikacijo med upravitelji občine oziroma koncesionarji in občani. Zdaj, ta omogoča, da so občani preko sporočil dosledno obveščeni o aktualnih dogodkih v občini, pa naj si gre pri tem za povsem običajne informacije o začasnih nenapovedanih izpadih vodovodnega omrežja, prometne nesreče in priporočljive voze, ali pa preprosto obvestila, ki jih želijo predstavniki občinske uprave ali predstavniki civilne družbe kar najhitreje posredovati občanom. Po drugi strani smo pa poskrbeli tudi za to, da imajo možnost občani aktivno participirati oziroma se soudeležiti, kar se tiče podatkov v skupnost, ker lahko občani sami dosledno obveščajo o vseh posebnostih in dogodkih v mestu, pa ne gre pri tem za nedelujočo javno razsvetljavo, prenapolnjeno smeti ali pa predloge glede uvedbe nekih novosti v občini. Vse to in še več je omogočeno v Iskratelovi rešitvi, pametni asistent, ki se lahko uporablja kot rečeno v obliki mobilne aplikacije ali v obliki nadzorne plošče na osebnem računalniku. Iskratel za svojo razvejeno in razvito mrežo partnerjev zagotavlja celovite rešitve, ki so v celoti usmerjene v reševanje konkretnih izzivov na nivoju posamezne občine oziroma konzorcija občin, skupni imenovalec pa je vselej enak. In sicer izboljšati kakovost življenja ljudi in pa zvišati učinkovitost dela mestne uprave. Hvala lepa. Hvala. Vabim naslednjega gospoda Škerla iz podjetja Halkom. Lep pozdrav vsem. Jaz se bom predstavil rešitev Halkom One. Halkom One rešitev, kaj je to? Halkom One je sestavljen iz mobilne aplikacije, ki je povezana s kvalificiranim digitalnim potrdilom v oblaku. Kvalificirano digitalno potrdilo pa se lahko predstavljam kot neko vrste elektronska identiteta posameznika. Torej, govorimo o elektronski identiteti posameznika v oblaku, do katere pa lahko dostopamo z mobilno aplikacijo. Primer je prikazan na desni strani. Kaj pa omogoča Halkom One? Halkom One omogoča varno oddaljeno autentikacijo uporabnika z ravnjo zaupanja visoko. Te ravni zaupanja določa Evropska uredba o elektronski identifikaciji EIDAS, elektronski identiteti, in raven zaupanja visoko je najvišja raven zaupanja. Omogoča enako stopnjo varnosti kot digitalno potrdilo na kartici ali USB ključku, namreč z dvofaktorsko autentikacijo se odklene dostop do te elektronske identitete. Dvofaktorska autentikacija pomeni, da se upravi mobilna naprava in samo ena in tista edina mobilna naprava, ki jo ima v lasti uporabnik in pa oziroma občan in pa PIN oziroma prepoznava obraza ali prstnega odtisa. Halkom One omogoča digitalno podpisovanje XML in PDF dokumentov. Ta podpis je pravno enakovreden lastnoročnemu. Omogoča tudi varno obveščanje preko potisnih sporočil, recimo za primer registracije v nek portal. Lahko tak portal zahteva od Halkom One, da pridobi osebne podatke uporabnika, ki se želi registrirati v portal. Potem uporabnik tako zahtevo odobri ali jo zavrne na telefonu. Kot uporabnik dobi zahtevo za podpis, ga tudi telefon oziroma aplikacijo obvesti o take zahtevi in potem lahko pogleda podrobnosti take zahteve in dokument podpiše ali pač ne, tako kot je prikazano na desni strani. Potem Halkom One se lahko uporablja tudi za lažji login. Ja se opravičujem, če vi ne vidi se vaše predstavitve. Ne vidi se. Sem dal deli zaslon, pa kar smo probali prej, pa je bilo. Ja. Kamere nimate vklopljene. A zdaj deluje? Ja, ja. A zdaj se vidi, no, mogoče pa ni bilo nekaj vredo pred zdelitvijo. Skratka, ja, tukaj na desni strani vidimo to mobilno aplikacijo in nek zahtevek za podpis ene pogodbe.
uporabnik lahko pač potrdi podpis ali pa zavrne. Lahko pa tudi aplikacijo Halcon One uporabljamo za obveščanje občanov o nekih dogodkih. Recimo e-uprava lahko občana obvesti o tem, da mu bo potekla recimo osebna izkaznica čez en mesec ali pa vozniško dovoljenje. Potem zdravstvene ustanove lahko obveščajo paciente o prihajajočem pregledu, recimo jutri je nek pregled, na katerega je naročen in ga s tem spomni, da to da ne pozabi na ta termin. Halcon One pa omogoča povezovanje tudi z drugimi aplikacijami in e-storitvami. Tako da lahko tudi te identitete, ki jih imamo v Halcon One shranjene, uporabijo tudi ostali ponudniki rešitev pametnih mest. Prednosti za občana, Halcon One predstavlja univerzalni identifikator. Vsi občani, ki imajo to elektronsko identiteto, so osebno preverjeni, kar pomeni, da se njihove osebne podatke lahko uporabili za namene onboardinga. Halcon One omogoča mobilnost, lahko kjerkoli in kadarkoli podpisujemo dokumente ali pa se prijavljamo v neke storitve. Omogoča visoko stopnjo varnosti, digitalni podpis je, kot sem povedal že prej, enakovreden lastnoročnemu in pa zelo enostavno uporabniško izkušnjo ponuja. Kar je pomembno za Halcon One je, da je podpis pravno skladen in vse, kar pa se počne s Halcon One, ima določeno pravno veljavnost. Veliko polagamo v uporabniško izkušnjo, zato da je zadeva čim bolj trivialna, čim bolj enostavna za uporabljati. In pa, kar je pa za nas zelo pomembno, pa je omogočamo povezljivost. Enostavno povezljivost z drugimi ponudniki raznoraznih rešitev. Tako je dokumentnih sistemov, medicinskih sistemov in tako naprej. Tako da to je na kratko to. Za več informacije pa mi lahko pišete tudi kasneje. Hvala lepa. Prosim. Gospod Ernest Žejn. Lep pozdrav, se slišimo? Se slišimo. Odlično. Lepo pozdravljeni še v imenu skupine Žejn. Jaz bom kratko povedal na par besed na temo skupnih gradnikov. Skratka, trenutni izziv je seveda razpisa Ministrstva za javno upravo, da se pričakuje definitivno visoka stopnja profesionalizacije pri na temo interoperabilnih mehanizmov, izmenjave podatkov in tukaj dejansko so pričakovanja zelo visoka. Po drugi strani imamo pletoro zelo, zelo profesionalnih rešitev na strani različnih vsebinskih ponudnikov, vendar pa ni toliko veliko dela bilo na interoperabilnosti. Po drugi strani pa je v merilih omenjena odprto kodnost, kar pomeni, da te ponudniki, obstoječi ponudniki niso čist optimalni, kar se tiče sistemov. Kar pomeni, kot je gospod Radinja povedal že pred mano, verjamemo v bistvu v sodelovanje, verjamemo, da moramo v bistvu združiti kompetence. Tako da na eni strani na IKT horizontalni mreži, ki bo kasneje kolega povedal, se specializirajo za arhitekturo. Vsebinske rešitve ste nekaj že slišali, nekaj jih še danes boste slišali. Jaz sem pa danes kratko povedal nekaj o skupnih gradnikih. Tukaj tudi o umestitvi teh skupnih gradnikov, predvsem pa o enotni mobilni aplikaciji. Namreč imamo kar nekaj dobrih izkušenj, kako z eno mobilno aplikacijo lahko zelo različne vsebinske rešitve pokrijete in dajete občankam in občanom enoten vmesnik, enoten interfejs, vmesnik za komunikacijo. In to smo recimo tudi dokazali v Avstriji, kjer 40% vseh občin uporablja našo mobilno aplikacijo enotno in dejansko po eni strani uporabljajo, fotografirajo vodne števce, po drugi strani pa seveda občinari komunicirajo s svojimi občankami in občani skozi isto to aplikacijo, na podlagi katere so potem še parkirišča in vse ostalo. Tukaj je kar nekaj različnih simpatičnih primerov take skupne aplikacije, ki se potem posamezne, recimo jim vertikale, potem navezujejo. Nekatere že uporabljate, nekatere pa boste začeli uporabljati skozi ta razpis. Je pa smiselno seveda, da vašim uporabnikom ponudite skupni občutek. Ta skupni občutek je zelo specifičen za vašo občino, vašemu CGP-ju in tako dalje in to je potem se popolnoma prilagodi vašim vsebinskim potrebam kot tudi oblikovnim potrebam. Po drugi strani je tudi nekaj administracije, tako da lahko pomagate vašim sodelavkam in sodelavcem pri temu, kakšno interakcijo imajo, tako pri mobilnosti, kot pri sodelovanju na občinski ravni. Če bo kakršnekoli informacije dodatne, z veseljem pomagam.
Sicer je pa ključno, se mi zdi, da sodelujemo in da naše podjetje, ki je tudi Simobil, zdaj A1, prej pa Telekom v Slovenijo, pripravljali take aplikacije, da pomaga tudi vašemu konzorciju pri temu, da dosežemo enoten look and feel, rečemo IT-jevcu, za vaše rešitve. Hvala lepa za vaš čas. Hvala lepa. Vabim naslednjega podjetja Mega M, magister Bojan Križ. Ja, se slišimo? Ja. Pa vidimo tudi, ne? Vidimo. Samo moment. Torej, moje ime je Bojan Križ, sem vodja strateške prodaje in marketinga v podjetju Mega M. Torej, pogledali bi si najprej predstavitev podjetja. Matej pa Miran Meža sta ustanovila tole podjetje Mega M pred 18 leti. To pomeni, da smo neko polnoletnost že zagotovili. To pomeni, da nismo neko zagonsko podjetje, da imamo idejo oziroma vizijo in potem to želimo aplicirati, ampak dejansko smo na trgu informacijskih, komunikacijskih tehnologij že pravzaprav polnih 18 let. Smo mednarodna ekipa, imamo 35 zaposlenih in zelo rad poudarjam, da je praktično tretjina sodelavk, to pomeni ženskega spola. Imamo lastni razvojni oddelek, to pomeni, da praktično naše storitve ali pa rešitve kustomiziramo glede na potrebe stranke kupcev in na današnji dan imamo 1200 poslovnih strank, torej B2B segment in prihodek v preteklem letu je bil 3,2 milijona evrov. Zdaj, kar se portfelja našega tiče, mi smo naše podjetje štartali z IP telefonijo, pred dobrimi 4 leti smo postali tudi virtualni mobilni operater na omrežju Telekoma Slovenije, predvsem, kot rečeno, za poslovni segment, zdaj v zadnjem letu tudi ponujemo naše mobilne storitve tudi fizičnemu trgu oziroma rezidenčnemu trgu, potem smo tudi aplicirali IP rešitev, to pomeni tiste televizije s časovnim zamikom, pa IPG-em in tako naprej, kar 14 kabelskih operaterjev v Sloveniji uporablja našo tehnologijo. V našem sistemu imamo tudi dve cloud infrastrukture, oziroma oblačne infrastrukture v Ljubljani in znotraj te oblačne infrastrukture imamo tudi aplikacije, ki so se pravzaprav tudi v času te korona krize izkazale, te poslovne aplikacije kot uporabna storitev, ne nazadnje, ne samo za poslovni segment, tudi za občinsko infrastrukturo. Zdaj, kar se dogaja na trgu tiče interneta stvari, ne bom zgubil besed, ker bi lahko govoril ure in ure, ampak dejstvo je, da praktično z internetom stvari se bo povečala produktivnost zaposlenih oziroma naših delovnih mest za kar 40-60%. Načeloma bi se morali znižati stroški poslovanja in pravzaprav generirati dodatni prihodki. Zdaj, kar se tiče izzivov z področja interneta stvari, bom rekel, da so izzivi predvsem različne tehnologije. Tukaj v občine morajo dobro razmisliti, v katere tehnologijo bodo šle, ali je to LoRa, ali je to Sigfox, ali je to mobilna tehnologija. Sami, ki prihajamo iz podjetja Megatel, smatramo, da je tehnologija bodi si 2G, 3G, 4G in zdaj vemo, da se tudi licenčnina za 5G vzpostavlja. Smatramo, da je uporaba interneta prek mobilnih tehnologij veliko bolj varna, zanesljiva in stabilna. Seveda pa tudi, recimo, eden izmed izzivov, ko ga tukaj želim izpostaviti, pa seveda ta problematika, kar pa tudi pozdravljam, ta razpis MJU-ja, je pa problematika različnih aplikacij pravzaprav za isto storitev. Vsaka občina ima neko svojo aplikacijo za prav isto uporabniško izkušnjo ali pa iste potrebe krajanov občine. Zato smatram, da tukaj le more biti pravzaprav s temi konzorci, da se vzpostavijo res enotne aplikacije in s tem tudi enotne uporabniške izkušnje. Ker ne nazadnje danes živimo mogoče v Ljubljani, jutri se selimo na periferijo in želimo, da je pravzaprav uporabnik omogočena enostavno in enotno uporabniška izkušnja. Zdaj, kar se našega Megatel ponudbenega dela tiče, bi tako rekel, tukaj le bi rekel, kako je vzpostavljena mreža interneta stvari za pametna mesta, od senzorika, mreža, platforme interneta stvari pa aplikacij. Mi se pozicioniramo, da omogočamo senzoriki, to pomeni, ko bodo občine vzpostavljali neko senzoriko, oziroma neke pametne naprave po občinah, mi omogočamo tem napravam povezljivost prek 2G, 3G in tako naprej 5G omrežja. Pomeni, da omogočamo dostop do SIM kartic. Potem seveda prek naše oblačne infrastrukture omogočamo, da se dejansko ta platforma interneta stvari dejansko razpira te podatke in osnovi tega pravzaprav imamo tudi že pripravljene aplikacije za pametna mesta oziroma pametne lokalne skupnosti in sicer iz vertikal prometa, zdravstva, komunale, elektrike in, bom rekel, pametnega občana. Zdaj bom za vsako to tematiko tudi nakratko povedal. Megatel SIM kartica... Gospod Križ, hvala lepa. Predstavitev boste poslali, ne?
pa boste podrobnosti še lahko pogledali. Ja, 3 minute hitro minejo. Hvala. Jaz bi povabila gospoda dr. Domna Kosa iz Inštituta za digitalizacijo. Evo, lep pozdrav. Jaz se že klep je kazujem, probam sam še, evo, sharam screen. A deluje? Ja. Evo, vsi skupaj lepo zdrav z naše strani, smo Inštitut za digitalizacijo. Jaz sem danes rekel, glede na to, da smo z ogromno vami občinam že delali, da bomo probali res te 2 minute vzeti in dejansko predstaviti, kaj delamo. Zdaj, kot že rečeno, veliko od vas nas pozna po naši permanentni raziskavi o pametni skupnosti v Sloveniji, kar pomeni, trenutno se izvaja 3. krog permanentne raziskave, poleg tega pa delamo valjda tudi 2. raziskave na področju same digitalizacije. Zdaj, potem naslednje, kar se tiče naših referenc z občinami, pripravljamo digitalne strategije, lahko vidite, kar nekaj občin v bistvu sodelujemo, pripravljamo regionalne načrte, regionalne plane dela, imamo v bistvu kot ključno storitev Digital Transformation Officerja, kar pomeni, to je nekdo, ki bom lahko potem ali pa bo tekom spisa bom pomagal pri samih tudi tehnoloških specifikah. Delamo podrejač digitalno transformacijo, v zadnjih 2 leti smo preko 50 podjetij sodelovali. Zdaj, kar se tiče reference pri EU projektih, vidite, da v bistvu smo praktično izvajalec, pa sodelujemo pri teh mednarodnih projektih, kar pomeni, lahko vidite, od digitalnega podprtega staranja do trajnostno vzdržnega turizma, do energije. Poleg tega v bistvu je pomembno izpostaviti, da razumemo tole metodo soustvarjanja, ki mislim, da bo tudi ključno v tem razpisu. Ključno je, da povemo, da v bistvu digitalizacija ni samo tehnološki vziv, temveč je tudi družbeni vziv, kar pomeni, bo treba ljudi onboardati, digitalna participacija, digitalne kompetence bo potrebne, tega ne pozabiti. Imamo pa tudi izkušnje z uvajanjem storitev digitalne občinske identitete, integracijo državnih gradnikov, digitalne podprte participacije, kar pomeni, mi delamo ta soft del, če se v bistvu predstavljate tega dela. Zdaj, kje vam lahko pomagamo pri samem razpisu MEU-ja? Kar pomeni, mi si že res želimo, tako kot tudi je danes, rečemo naslov te okroge mize ali pa tega danes, kar se skupaj dobimo, kar pomeni, želimo si boljše projekte pametne skupnosti in tukaj vam lahko pomagamo, torej pri pripravi občinski digitalni strategiji, lahko vam pomagamo pri pripravi regionalnega digitalnega akcijskega načrta, lahko svetujemo pri vodenju projektov, administrativno, operativno, pa seveda tale storitev Digital Transformation Officer, ki bo pa verjetno tudi celotne 2-3 leta trajanja projekta tudi ključna, da bojo pač te storitve tudi kvalitetno izvedene. Zdaj, mogoče še to, no, povem, da praktično že sodelujemo z kar nekaj občinami, sodelujemo že tudi z določenimi konzorcijami, tako da tukaj imamo že kar nekaj izkušenj, mi smo praktično že 30 let z občinami, s katerimi sodelujemo, delali na tem razpisu, tako da, vkolikor bo kaka druga občina še potrebovala pomoč, bodi si tudi, rečemo, drugi vendori, ker vem, da je večino vendorjev danes, ali vsaj velika večina je na področju ponujanja storitev, mi smo pa verjetno ravno tukaj drugačni, da ponujamo ta mehki del, pomagamo dejansko implementacijo tega, tako da se vam za konec zahvaljujem za vašo pozornost, tukaj imate naš kontakt, kamor nam lahko mail pošljete, imate kontakt od našega direktorja, ga lahko tudi pokličete, pa potem preko debate hiter video Zoom naredimo, pa lahko zelo hiter pomagamo pri projekti. Hvala lepa. Hvala lepa. Naslednji je podjetje Comtrade Endava, gospod Gaber Terseglav. Izvolite. Gospod Gaber, ne slišimo vas. Zdaj bo boljše? Ja. Dobro, hvala lepa. Dobar dan, moj ime je Gaber Terseglav, prihajam v bistvu iz podjetja Endava. Mi vam danes v bistvu predstavil izzive in naše rešitve pri zagotavljanju interoperabilnosti v tem razpisu za digitalizacijo občin. Mogoče na hitro bi vam samo predstavil, kje vidimo mi ključne tehnično vsebinske poudarke, ki v bistvu poudarjajo in prikazujejo to tehnološko kompleksnost, pa tudi vsebinsko kompleksnost tega razpisa. Prvič, v bistvu mora biti projekt skladen s temi interoperabilnostnimi standardi OASMIM L2, ki v bistvu pomenijo, da se izmenjujejo med različnimi rešitvami podatki. Potem druga stvar je, da se od ponudnikov zahteva
dodaten razvoj in tudi vzpostavitev celostnih rešitev, ki se jih danes ne da kupiti. Potem, da namen projekta ni vključevanje preprostih rešitev, da se preferira projekte, ki naslavljajo večje število območij in pa, da se preferira projekte, ki uporabljajo večje število naprednih tehnologij v okviru pametne specializacije, industrije, štirilične in tako naprej. Tukaj v bistvu bom pokazal konzorsko ponudbo podjetja Endava in naših partnerjev. V bistvu ponudbo delimo na dva dela. Na levi strani lahko vidimo vsebinske rešitve, kjer v bistvu naslavljamo posamezne vsebinske domene, naprimer zdravstvo, mobilnost. Na desni strani pa vidimo skupne gradnike, ki se pa bolj v bistvu uvrščajo v to horizontalno plast oziroma sistemski del, kjer pa v bistvu govorimo o tem, da pomagamo prvič konzorcijem, da dosežejo te v bistvu zahteve po interoperabilnosti in drugih tehnoloških zahtevah in pa po drugi strani tudi, da izboljšamo njihovo tehnološko odličnost. Ne? Zdaj, ki je v bistvu ta kompleksnost, o kateri so tudi že danes govorili predhodniki, v bistvu v okviru tega javnega razpisa bomo imeli večje število ponudnikov, ki bodo naslavljali različne domene. Te domene bodo imele različne področja in seveda znotraj posameznega področja različne rešitve in seveda tudi te rešitve so lahko si enakovredne. In zdaj tukaj je izziv v bistvu, kako bodo občinski konzorci uspeli te rešitve, ki bodo prijavile na razpis, povezati med seboj na način, da bodo po eni strani skladne tehnološko, po drugi strani pa tudi, da bodo dosegale ustrezne točke iz tehnološke odličnosti, ki jih v bistvu projekt zahteva. In tukaj mi v bistvu ponujemo na eni strani vsebinsko podporo in na drugi strani tudi to tehnološko sistemsko podporo. Ne? Zdaj, če gremo mogoče samo malo bolj globoko v to interoperabilnost, bi v bistvu pokazal tukaj le ta context broker, ki ste ga vsi že v bistvu za njega slišali. To je v bistvu komponenta, ki jo bo zagotovilo ministrstvo. Potem pa morajo posamezni ponudniki pa zagotoviti sami interoperabilnost podatkov. Čeprav bo to mogoče za nekatere večje konzorcije zelo enostavno, pa verjamemo, da bodo kakšni konzorci tudi potrebovali tehnološko pomoč pri podpori na področju tehnoloških storitev. Ne? Zdaj, če govorimo o teh horizontalnih gradnikih, kateri so, govorimo o avtorizaciji, certifikaciji, e-participaciji občanov, optimizaciji poti, blockchain, zelo pomembno tudi IoT podatkov, izmenjava podatkov s senzoriko in pa seveda povezovanje storitev in pa plačevanje storitev. Na vsebinski ravni pa lahko govorimo o rešitvi za naročanje k zdravniku, pametnem parkirišču, multimodalni integralni mobilnosti. In v bistvu mi vse te, nekako te vertikalne rešitve že omogočamo, ser si jih moramo še dograditi v skladu z razpisom. In če povzamemo vse skupaj, v bistvu kaj ponujemo, ponujemo sistemske IT storitve, da bo v bistvu rešitev skladna s tehnološkimi zahtevami razpisa po interoperabilnosti. Po drugi strani z horizontalnimi gradniki zagotavljamo boljše točkovanje in tehnološko odličnost konzorcijev in pa seveda podpiramo skupaj z našimi partnerji tudi različne vsebinske rešitve za izbrane domene, naprimer zdravstvo in mobilnost. Toliko z moje strani. Hvala lepa. Najlepša hvala. Podjetje Robotina, gospod David Palčič. Ja, pozdravljeni. Bom jaz sharal screen. Ok. In bomo dali slideshow. Me slišite? Slišimo, vidimo. Ok, jaz bom na kratko predstavil našo rešitev, ki je 4S. To je v bistvu platforma odprta za sodelovanje vseh, ki se ukvarjajo in fokusirajo na prostor. Vemo pa, da vse naše aktivnosti, torej službene, privatne, občinske, se dogajajo znotraj prostorov in te prostori so seveda lahko zaprti, odprti, lahko so notranji, zunanji in lahko so tudi premikajoči, se pravi razne, kjer stopamo v področje mobility. Kaj pravzaprav ponujamo? Ponujamo rešitve, ki temelijo na IoT tehnologiji in na platformi, kjer se prostor opremi z raznimi napravami. Pomembno je to, da se to lahko počne postopno in rešuje vsako stvar posebej. Te naprave se povežejo na naš oblak. Iz tega našega oblaka se lahko povežemo popolnoma odprto na vse druge ponudnike in na druge deležnike, kot je recimo država. Uporabniki do storitev dostopajo preko mobilnih telefonov, ponudniki, kot so skupnosti podjetja, ponudniki storitev in osebje pa seveda preko svojih naprav. Bistvo je to,
prostor je središče našega dogajanja in mi omogočamo z uporabo IoT tehnologije in sodobnega, recimo temu, oblačnega operacijskega sistema, digitalno preobrazbo tega prostora. Če konkretiziram dva primera, prvi primer je digitalni vratar. Torej, vi veste, da se pravzaprav kljub vsej tehnologiji dostop do prostorov ni bistveno spremenil. Ključi ali pa kartice, to je vse podobno. No, digitalni vratar ga dramatično spreminja, ker omogoča, da se pravzaprav ključe in ključavnice podeljuje avtomatsko, kar pomeni, da se lahko izpolni vse potrebne, v bistvu izpolni se potrebe. Od normalnega vstopnega protokola do vstopnic, bonov, kartic, v knjižnice, telovadnice, šole, kamorkoli hočete. No, to je ena rešitev vertikalna. Druga rešitev je tako imenovana SR. Veste, da je zrak najpomembnejši. Kakovost zraka v naših vrtcih, šolah, bolnišnicah in vseh drugih ustanovah je izjemno pomembna. To nam je pokazalo recimo najnovejše ugotovitve povezane s COVID-19. Ugotovilo se recimo, da je aerosol na prenos zelo pomemben. Z zagotavljanjem kakovosti zraka bi bistveno izboljšali recimo ta primer. Vemo, da radon povzroči 40% nekadilskih rakov pljuč in tako naprej in tako naprej. Se pravi, pokrijemo vse objekte enostavno, brezžično, ugodno in seveda postopno. Če povzamem na kratko, naša rešitev je platforma in pa IoT naprave. Imamo narejene konkretne rešitve, ki omogočajo direktno aplikacijo. Trajnost same rešitve je pa zagotovljena s tehnološko odličnostjo in z odprtostjo. Vabimo vse, ki imajo svoje rešitve, ki bi jih povezali z nami in pa tiste, ki jih bi uporabili, da stopijo v stik z nami in zagotovo bomo našli rešitev. Pri tem pa sodeluje seveda večje število uspešnih in kakovostnih slovenskih podjetij. Hvala lepa. Hvala vam. Podjetje Imagine, gospod Klemen Fajmut je z nami. Ja, lepo pozdrav. Sem pa nam dobro se videl. Naša, ja. Dobro. Skratka, v podjetju Imagine omogočamo izvajanje. Kako? Slišimo vas slabo. Aha. Mogoče samo internet, mogoče. Zdaj, kaj boljše? Naravno, probajte. No, čak, da samo trenutek, samo prestavljam na mobitel. Se pravitujem. Predlagam, da se vi to uredite, pa gremo mi, se vrnemo k vam, pa bi povabila podjetje Menerga gospoda Tadeja Muršiča, če se predstavi. Pozdravljeni. Se vidimo? Ja, izvolite. Ja, mi smo se odločili, da vas v teh treh minutah ne nagovorimo preko predstavitve, ampak vas nagovorimo direktno. Upam, da se zdaj vidimo sliko. In sicer najprej hvala Skupnosti občin Slovenije za vaše prizadevanje, da nas popeljete v digitalno dobo malo bolj aktivno. Pozdravljamo ta namen in veselimo se skupne prihodnosti, tako za občane, kot tudi za vse druge, ki bodo od tega nosili neko dodano vrednost. V podjetju Menerga pa občinam lahko pomagamo, oziroma lahko z občinami skupaj sodelujemo,
na področju IoT za pametne občine, skupnosti in tako stavbe. Nekakor si na podjetju Minerga razločujemo dva dela, en je nivo upravljanja, drugi je pa nivo analitike. Govorimo seveda o občinskih stavbah, kot so bolnišnice, šole, vrtci, muzeji, gledališča, knjižnice in podobno. In ko govorimo o energetskem upravljanju, vam lahko nas priskočimo na pomoč pri redukciji porabe energije, se pravi energetske optimizacije na osnovi dejanske umetne inteligence. To lahko zagotavlja za vsako občino otipljive prehranke, tako na nivoju energije, kakor tudi na nivoju seveda stroškov in pa seveda izpustov CO2. Pomembno je, da razumete, da je umetna inteligenca nekaj, kar nam bo pomagalo prihraniti energijo in da je slednje mogoče narediti za velike stavbe brez radikalnih posegov in brez radikalnih sprememb. Drug nivo IoT-ja za nas je pa ta nivo analitike, kjer se dotikamo energetskega managementa v občinskih stavbah in olajšamo in seveda omogočimo in olajšamo podatkovno analitiko, spremljanje podatkov in pa vse skupaj probamo predstaviti na izjemno uporabniku prijazen in enostaven način. Le če je energetika oziroma le če je lahko prihranek energije enostaven, se bo ta tudi zgodil in verjamemo, da je v občinah veliko priložnosti ravno za, za redukcijo nepotrebnih stroškov energije. Naprej na analitiki pa bi se samo splošno navezal na senzoriko kot tako, kjer je temperatura, vlaga in seveda kvaliteta zraka, vsebnost CO2 in drugih plinov v času COVID-a je še kako pomembna. Tukaj se lahko prilagodimo tako na notranje, zunanje prostore in pa vse tiste segmente občine, ki jih zanima podatkovna analitika oziroma ukrepanje na osnovi podatkov. In prav tako je zadeva aktualna za šole, vrtce, zdravstvene domove, domove za ostarele in podobno. Pri podjetju Minerga zagovarjamo, da kar ni mogoče meriti, ni mogoče izboljšati, tako da boljša analitika nas lahko vodi v boljše upravljanje in pa seveda razumevanje skupnosti občin in pa mest. Svet ni to, kar je, ampak je tisto, kar bomo iz njega naredili. To je ena taka motivacija za vse vas, hkrati pa se veselimo priložnosti ušpičiti kak projekt skupaj pa pogledati, kje vam lahko skupaj doprinesemo k eni zanimivi demonstracijski rešitvi. Hvala in pa prezentacija za tisti, ki si jo želite ogledati, bo pri gospe Kek na voljo kasneje. Gospod Muršič, najlepša hvala tudi za motivacijo. Pa se vračamo gospodu Fajmutu, podjetje Imagine. Ja, zdaj se slišimo verjetno. Ja. Boljša povezava. Ste videli prezentacija? V podjetju Imagine omogočamo izvajanje osmih strategij ustvarjanja dodane vrednosti preko naprednega upravljanja virov in nepremične infrastrukture občin. Se pravi, nepremične stavke in zemljišča, tako potem niso več samo strošek poslovanja, ampak v bistvu pravi generator vrednosti. Prvo je povečevanje vrednosti premoženja, drugo povečanje izkoriščenosti uporabe nepremičnin, tretje zmanjševanje stroškov, četrto omogočanje zelenih in okolju prijaznih rešitev, potem omogočanje inovacij v upravljanju in rabi nepremičnin, povečanje zadovoljstva in učinkovitosti zaposlenih na občini, kakovostna oskrba in ostala uporaba podatkov za občane, ter večja transparentnost in fleksibilnost dela občinske uprave. V objektu Imagine razvijamo profesionalne rešitve za upravljanje korporativnih nepremičnin, bodi si za večja podjetja ali pa za občine kot lastnice velike količine nepremičnin. S tem naša podjetja občinske uprave in zaposleni zagotavljajo transparenten pregled različnih portfeljev nepremičnin občine in njenih institucij na eni platformi. Usklajeno in enostavno sodelovanje med različnimi oddelki in službami ter institucijami občine. Zaposleni prijazna vodja in enostavno dostopni podatki od kodrkoli,
rešitve so spletne rešitve in v cloudu. Učinkovitejše sodelovanje s partnerji in dobavitelji ter kakovostnejšo oskrbo in informiranje samih občanov. Torej nudimo vam celovita spletna orodja, ki avtomatizirajo in poenostavljajo procese povezane s finančnim upravljanjem, portfelja nepremičnin, upravljanje najemnikov, upravljanje s prostori ter tehnično upravljanje in vzdrževanje stavb. Podjetje Imagine je iz Maribora z 20-letno tradicijo na področju digitalnih rešitev za upravljanje in vzdrževanje stavb. In tudi eden vodilnih sodobnih podjetij za področje upravljanja nepremičnin v Sloveniji in tudi širše v regiji. Imamo tudi pridobljene vse ustrezne potrebne certifikate varnosti in zagotavljanja varnosti podatkov in pa okolja, v katerem potem poučen delajo. Hvala lepa za omogočenje te kratke predstavitve. Seveda se veselimo sodelovanja tudi z vsemi partnerji, saj so naša orodja in rešitve odprta, interoperabilna in jih je možno povezati s katerimi koli podatkovnimi bazami in okolji za takoj informacije v obe smeri. Hvala lepa. Vabim naslednje podjetje, Iskra Emetko, gospod Anže Mikulič. Lep pozdrav, me slišite? Ja, dan. Še delil bom na ekran, ga vidite vsi. Ok, lepo pozdravljeni. Moje ime je Anže Mikulič in prihajam iz podjetja Iskra Emetko. Mogoče nekaj besed o tem podjetju. Mi imamo že dolgoletno, več kot 75 let tradicije in izkušenj na področju merjenja z internacionalno prakso in tudi lokalno internacionalno več kot 1500 ljudi zaposlenih. Tukaj bi se fokusiral na digitalizacijo in izboljšanje upravljanja vodovodnega sistema. Seveda izzivi pametnih mest, skozi bolj pametnih mest pri oskrbi s pitno vodo so digitalizacija podatkov in izboljšanje upravljanja vodovodnega sistema, učinkovito merjenje in natančen obračun porabe ter izračun vodnih bilanc, zmanjševanje izgub vode in osveščenost odjemalcev in izboljšanje storitev upravljanja seveda. In za kako iskreme, ko mi kako mi to ponujemo, je skozi integracijo celotne rešitve. Tukaj je samo moment, je primer. Mi zagotavljamo in dobavljamo vodomere od za rezidenčne namene industrijske in tudi conske, različnih tehnologij od volumetričnih, voltman in ultrasoničnih, kateri imajo integrirano ali pa so nameščeni s komunikacijo. Tukaj je primer VMBus, LoRaWAN ali MBIoT. In tukaj v bistvu dobivamo podatke v našo platformo Iskra Emetko. Preko te platforme obdelujemo podatke skozi želene storitve ali zabrane vodomero, obračun, portal in mobilna aplikacija, kjer primer tukaj na mobilna aplikacija lahko tudi kot uporabnik dobi dostopa do podatkov real-time, ki lahko vidi na dnevni ravni ali so na urni ravni svojo porabo. Govorimo o NRV analitiki, glede izgub vode. Skozi seveda dobljene podatke na urni ravni se te analize lahko veliko bolj izvajajo. In tudi nadzor omrežja, kjer so podani podatki o tlakih, tudi temperaturah in pretokih itd. Še enkrat bi omenil, da ponujem tukaj celo integracijo, cele rešitve in upravljanje. Zdaj, naše reference so internacionalne, v Islandiji, Egiptu in tudi lokalno. Tukaj bi lokalno izpostavil Komunalo Kranj, kjer dobavljamo 22 tisoč pametnih vodomerov, že s komunikacijo, katero sem prej omenil, volumetrični ultrazvočni voltman. Tukaj je primer, pač, da zagotavljamo natančno merjenje, v bistvu dobavljamo čim boljšo najnovejšo tehnologijo vodomerov. In pa ponujemo tudi v programsko, njim smo ponudili tudi v programsko opremo v oblaku. Zdaj, njihove pridobitve so, seveda, daljinsko očitavanje njim je povečalo operativno učinkovitost, to je manj ročnega dela, manj napak, seveda, pri popisovanju, manj odprtih jaškov, manj težav pri obračunu, manj reklamacij in preprosto veliko več prihranega časa. In tudi programsko prejemo mogoče analizo veliko količin, informacij in seveda točne informacije uporabi. To je iz naše strani vse. Hvala za vašo pozornost in če so kakšna vprašanja, nas lahko kontaktirate po pošti. Hvala vam za pozornost.
Hvala lepa. Naslednje vabim podjetje Andibi, gospod Mitja Krepek. Pozdravljeni, se slišimo? Slišimo, vidimo. Super, torej, ko ste povedali, moje ime je Mitja Krepek, prihajam iz podjetja Andibi. Na razpis smo se za razvoj pametnih mest prijavili zato, ker vam želimo predstaviti dva praktična primera, s katerima verjamemo, da lahko pripomoremo v dobrobit vsem občanom. Prva rešitev, ki jo lahko ponudimo, so profesionalne meteorološke postaje. Vsi izmed nas se zavedamo in vemo, da se vreme in mikroklima v današnjem času spreminjata hitreje kot kadarkoli prej. Močan veter, neurje ali toča nas lahko presenetijo kadarkoli, ter poškodujejo vse od objektov do pridelkov, živali in tako naprej. Lokalna mikroklima je torej tista, katere nacionalni meteorološki centri velikokrat ne morejo zaznati ali predvideti vnaprej in ravno te lokalne spremembe vremena predstavljajo naš največji problem. V praksi torej lahko s postavitvijo lokalnih dodatnih meteoroloških postaj avtomatiziramo vse vrste objektov, kot je recimo avtomatsko zapiranje oken, spuščanje in dvigovanje žaluzij in tako naprej, ali pa če se na drugi strani recimo osredotočimo na kmetijstvo, z njimi pravočasno zaščitimo pridelke v rastlinjakih ali pa celo živali. Pomembno je seveda tudi dejstvo, da je meteorološko postaje mogoče implementirati v že obstoječe sisteme, kakor tudi postaviti kot samostojne. Za drugo rešitev pa smo se dejansko opredelili na odpadke. Zavedamo se, da je to eden izmed največjih sovražnikov moderne družbe, pametni senzor za nadzor odpadkov, katerega se lahko vgradi v vse obstoječe smetnjake. Poljubni velikosti in oblik predstavlja torej rešitev, ki se lahko uporabi na treh različnih nivojih. Prvič, iz vidika občana oziroma uporabnika. Preko mobilne aplikacije lahko občan oziroma uporabnik pridobi vse podatke o lokaciji koša in o zapolnjenosti le-tega. Drugič, torej na drugem nivoju, iz vidika upravnika. Aplikacija omogoča dodaten prikaz podrobnih informacij o smetnjakih, ime, lokacija, kakšne odpadke se v njem nahajajo, na primer, ko številka 1 v Mariborskem mestnem parku je 40% zasede z plastičnimi odpadki. S takšno rešitvijo bo upravnikom načrtovanje pobiranja odpadkov seveda enostavneje, hitreje in stroškovno ugodne. Tretjič pa velja to tudi za podjetja. Velikokrat je aplikacijo je seveda možno prirediti na podjetje samo po meri, v njej lahko upoštevamo različne tlorise zgradb ali različnih con za odlaganje odpadkov. Vemo, da večje kot je podjetje, večji problem so sami odpadki. S takšno rešitvijo torej podjetju omogočamo optimizirati oba procesa hkrati. V podjetju Andivi verjamemo, da lahko z odgovornim ravnanjem in odlaganjem odpadkov izboljšamo kakovost življenja vseh nas in hkrati optimiziramo stroške vsem, ki so v ta proces vpleteni. Za konec pa samo naj še dodam to, delamo odgovorno, mislimo pa trajnostno. Hvala. Za vse dodatne informacije pa smo seveda dosegljivi na spletni strani andivi.com oziroma andivi.si pa na info@andivi.com. Hvala. Hvala vam. Naslednje podjetje Optifarm, gospod Tomaž Šlibar, je z nami. Pozdravljeni, lep pozdrav vsem, se slišimo. Slišimo, izvolite. Share screen. Vidite? Ne še. Zdaj pa ja, super, hvala lepa. Takole smo v osnovi visokotehnološko podjetje, ki pa smo specializirani na razvoj rešitev kratkih dobavnih verig. V resnici pokrivamo tri stebre, ki jih lokalna ponudba res nujno potrebuje, to je sistem oziroma platforma za vidnost lokalne ponudbe, potem samo promocijska funkcija, da so tudi dosegljivi končnim uporabnikom in pa pravzaprav lokalna logistika, ki je ključen in sestavni problem in tudi del izvajanja lokalne samooskrbe.
tako pravzaprav v okviru širšega aspekta področja, ki jih je nastala pametna družba, mi pokrivamo uporabnost digitala za praktične potrebe vzpostavljanja lokalnih samooskrbnih sistemov in njihovega medredijskega povezovanja. V okviru tega povezujemo tudi različne lokalne ponudnike v verige vrednosti, naprimer omogočene povezovane lokalne gostinske ponudbe z lokalnimi turističnimi nastanitvami, ter omogočanje spet izvedbo lokalne logistike. Delujemo že od leta 2016 in zelo zasledujemo trende in sploh problematiko slovenske samooskrbe na lokalnih nivojih in širše. Konkretno platformo Optifarm Smart pa smo lansirali lansko leto in jo zdaj z vključevanjem ponudnikov, lokalnih zadrug, samostojnih znamk lokalnih ponudnikov širimo iz Gorenjske na območje celotne države. Bistven cilj pred tem je pa pravzaprav celotna ponudba, da je zbrana na enem mestu in zaradi tega tudi za lokalne potrošnike priročno na voljo in podkrepljena z logističnim sistemom. Prednosti pravzaprav vključevanja v Optifarm Smart je krepitev lokalnega gospodarstva, to se pravi nove, odpirajo se nove dobavne poti, nove dostope do kupcev za lokalne ponudnike, uživitev starih mestnih jeder, tudi s pomočjo pametnih hladilnih enot, potem imamo tukaj tudi večjo dostopnost celotne lokalne ponudbe za lokalno prebivalstvo, krepijo se tudi sama vidnost in poznavanje lokalnih znamk v občini, in povezovanje le teh med različnimi sektorji, to se pravi širše izkoriščenje tudi danosti turizma in pravzaprav lokalne ponudbe, pa tukaj iz tega naslova tudi povezovanje v nove verige vrednosti, kar pomeni dobre prakse za lokalno gospodarstvo in s tem večja moč. Tukaj so še moji oziroma naši podatki, dobrodošli, smo zelo aktivni na tem področju, tako da se veselimo vašega kontakta. Hvala lepa. Hvala lepa. Vabim naslednjega, podjetje A1. Gospa Marjana Senčar-Srbič. Lep pozdrav tudi z moje strani. Dobar dan. Onda. Slabo se vas sliši. Je zdaj boljše? Je kaj boljše? Ne? Zvok je treba dati na več. Izvolite. Veliko je bilo že povedanega na temo pametnih mestnih skupnosti, tudi danes. Nekaj pa nedvoumno. Fokus mora biti na občanih in obiskovalcih. Pristop mora vedno izhajati iz vidika uporabnika, izhajati iz preprostosti in privlačnosti. Vse drugo je že na samem začetku obsojeno na slab izid. Iskanje kovance v žepih za primer starih parkomatov in turistom neprijazne možnosti uporabe lokalne infrastrukture sta le dva hitra primera. To pa samo po sebi ni tako enostavno, kot se zdi, saj je potrebno vključiti potrebe prav vseh generacij, upoštevati tudi uporabnike s posebnimi potrebami, torej prav vse prebivalce. Že zgodovinsko gledano na nastanek mest ni vplival razvoj trgovine in obrti, ampak tudi precej primarna potreba po skupnosti in varnosti. Cilj implementacije tehnologije torej mora biti boljša kakovost življenja, boljše poslovno okolje in trajnostni razvoj. Participacija občanov je ključnega pomena, saj sami najbolje poznajo svoje mesto. V tem kontekstu je tudi spodbuda Ministrstva za javno upravo, da se zbirke objavljajo na portalu OPSI. In tukaj nudimo enostavno rešitev. Platforma mora služiti informiranju, plačevanju, zbiranju mnenj vseh deležnikov v nekem kraju, prebivalcev, poslovnih subjektov in mestne uprave. Vse to na osnovi pridobljenih podatkov. Vključiti mora čim več obstoječih rešitev. Kaj je pomembno pri infrastrukturi, na strani uporabnikov dobra povezljivost, odprti podatki, omogočanje souporabe, dostopnost, raznolikost, na strani naprimer občinske uprave pa tipizacija, izbira najugodnejšega modela, bodi se najema ali nakupa, vzdrževanje sistema, ali bodo sistemi na lokaciji ali v oblaku in kar se rado pozablja, izhodna strategija. Naš nabor rešitev je zelo širok, od povsem enostavnih, kot je spremljanje kvalitete zraka,
do kompleksnejših, kot so naprimer izvajanje celostne analitike gibanja populacije na izbranem področju in naprimer regijski sistem prioritetne vožnje, ki pomeni prilagajanje semaforskega sistema vozilom na nujni vožnji, pa tudi delegacijam, naprimer v primeru Brda. Vredno je omeniti tudi sistem mestne kartice, ki je v našem primeru odprt, torej za vse ponudnike storitev, lahko pa povezujemo tudi regijsko. Ker kreiranje inovativnih rešitev za zagotavljanje trajnostne rasti in reševanje urbanih težav zahteva sodelovanje, je tudi A1 Slovenija del SRIP-a pametna mesta in skupnosti. Smo tudi del konzorcija razvojnega projekta IPOD Pametni Maribor, ki vključuje 10 slovenskih podjetij. Za tiste, ki pa morda ne vedo, A1 Slovenija je tudi del skupine Telekom Austria Group. Skupina pa je Evropska enota America Movila, enega največjih ponudnikov brezžičnih storitev na svetu. Kaj vam torej lahko nudimo? Z eno besedo celovitost. Pomoč pri komunikaciji z občani, ki prinaša potrebno transparentnost, digitalizacijo javnih storitev in mnoge rešitve lokalnih slovenskih partnerjev, vse v kombinaciji z neposrednjim pogledom v dobre prakse v tujini. Hvala za vašo pozornost. Hvala lepa. Za odličen tajming. Vabim naslednjega, gospod Tomi Iljaš, podjetje Arktur. Pozdravljeni. Evo, še da ekran, vidite ekran. Jasno. No, mi bomo malo drugače se lotili tega, te predstavitve, namreč mi nudimo rešitve na področju turizma, 4.0 mu rečemo, ker je pač prinaša tehnologije iz industrije 4.0 v turizem. Verjetno poznate naše projekte, vodimo dva največja projekta v zgodovini naše države z področja turizma in predvsem povezujemo močne akterje z področja razvoja in raziskav, kot vidite, so v našem konzorciju tri največje univerze. Turizem je bil ena najbolj, bi rekel, obremenjenih in panog, ki je najbolj utrpela pač tale pandemični val. Ne? In pomembno je, kako se bo ponovno zaštartil. Tako da mi smo naš konzorci, naše rešitve usmerili samo v turizem, ki povezuje seveda vse ostalo, cele vrste senzorike, mobilnih podatkov in tako naprej. Odpiramo vse baze praktično, ki so na voljo ta trenutek v državi in v lokalnih skupnostih. Pomembno je, da so pa vse usmerjene v en cilj, kako boljše, bolj pametno, bolj učinkovito izvaja turizem v bodoče. Se pravi, v našem konzorciju so praktično samo občine, ki jim je do turizma oziroma bi si želele razviti turizem na boljši osnovi. Rešitve so vse naše, nič ne kupujemo, nič ne preprodajamo od zunaj in pomembno je, da združujemo tudi veliko slovenskih rešitev, ki ste jih tudi danes že slišali. To so ključne aktivnosti. Jaz vrtim kar spletno stran, ki jo boste vsi vabljeni si ogledati po naši predstavitvi. Vidite, da pač po vseh kriterijih, predvsem prvem kakovost in zadnjem družbeni vpliv, vse točke pravzaprav poberemo, ker je dejansko imamo nagrajene inovativne rešitve, ki bojo prvič implementirane v naši državi, vsaj upam, da nam ne bo treba najprej v tujino kot ponovadi. Ne? Ampak priložnost je tu, vabimo vas, da se udeležite in tudi Urška Starc Pečeni, ki je tudi zdaj pri nas, vam je zdaj postala na chat podatke, vas vabimo tudi, da se udeležite naše predstavitve posebne v petek, ta petek, tako da vsi, ki ste zainteresirani, vabljeni. Gospod Tomi, najlepša hvala. Bili ste krajši kot, hvala vam. Kot bi smeli. Vabim naslednjega, Instrumentation Technologies, gospod Nardin. Saša, nisi Katarino preskočila? Pogačnik? Enviro Dual? Res je.
Se opravičujem, podjetje Enviroduval, Katarina Pogačnik. Čak, zdaj se jaz moram dve pole. Ja, se opravičujem. Samo moment, da... Gospa Katarina, ste z nami? Ja. Mikrofon je. Slišimo? Slišimo, vidimo. Okay. Lep pozdrav. Predstavila vam bom celovito informacijski sistem na področju informacij, ki zadevajo okolje, zrak, promet, energetsko infrastrukturo in s tem povezanimi področji. Cilj platforme je pospešiti prehod v nizkoogljično družbo, spodbuditi investicije v občini in zagotoviti kakovostno življenje prebivalstva. Zdaj, prva rešitev je digitalni lokalni energetski koncept, ki zajema popis vse energetske in prometne infrastrukture ter s prostorom povezanih vsebin. Zahteva izhaja iz energetskega zakona. Platforma omogoča izpis celotnega dokumenta ali posameznih področji. Naprimer, ob pogovoru z določenimi investitorji ali ob prijavi na razpise, podatki so namreč stalno posodobljeni, čimer se izognemo stroškom in izdelavi različnih študij in posodobitev lokalnega energetskega koncepta. Druga rešitev je lokacijska informacija za stavbo, kjer zainteresiran občan pridobi informacije o možnostih izkoriščanja obnovljivih virov energije, naprimer, koliko panelov lahko postavi na streho, kakšna bo moč, v kakšnem času se bo povrnila investicija, ter tako tudi na enak način podaja lokacijska informacija podatke tudi za ostale prepoznane potencijale. Tretja rešitev je kataster korišč, kjer so podani podatki o vrsti moči posameznega kotla, kot tudi vrsti energentov, prav tako pa tudi druge informacije o objektu, kot so kakšna je raba energije, ter s tem možnost za zmanjšanje rabe in s tem bolj prijaznega računa ob koncu meseca. Imamo pa tudi rešitev na področju meritev kakovosti zraka. Izvajamo mobilne meritve, ki omogočajo prostorski prikaz, kar je razlika med točkovnim prikazom, kjer so podatki na voljo le za tisto lokacijo. S tem se lahko potem fokusno lotimo obremenjenih območij. Primer, recimo, tukaj imamo lokacije šol z rdečimi pikami, zelene pike so postajališča, rdeče pike pa prikazujejo območja, kjer se lahko pričakovana življenjska doba zmanjša za eno leto. Poleg občinske uprave prebivalcev je platforma namerena tudi investitorom, ki na podlagi vidljivih informacij podajo načrtujejo svoje investicije. Platforma je namenjena tudi raziskovalno-razvojnim projektom in tovrstnim inštitucijam, ki lahko zlahka izvajajo potem tudi pilote v občinah. Sama aplikacija je vzpostavljena v večjih slovenskih občinah, prav tako so pa tukaj tudi inovativne rešitve, ki vam bomo jih predstavili, vkolikor se odločite za predmetne rešitve. Enviroduval deluje predvsem z občinami v 90%. Imamo večletne izkušnje na področju oblikovanja konzorcijev, prijav na razpise, vodenjem in poročanjem. Imamo tudi, kot ste videli, izkušnje z samo implementacijo platforme v občinah. Zato v konzorcijih, kjer ne bomo vključeni v vsebino, nudimo tudi pomoč pri pripravi prijav na razpis v skladu z zahtevami razpisa. Na zaprosila seveda posredujemo tudi naše reference. Najlepša vam hvala. Hvala lepa. Zdaj pa vabim še enkrat gospoda Nardina. Ja. Hvala, se vidimo, ne? Vidimo. Ok, Instrumentation Technologies deluje že 20 let in razvija rešitve, sicer obrobne rešitve, ki so vezane na nek večji sistem. Delamo po širem po svetu, naprimer z NASA, Space Agency, Bombardier, Danfoss in od lanskega leta tudi iz London City. Zdaj, katere probleme rešujemo? Dva problema bom tukaj navedel, za katera imamo rešitev.
In sicer prvi problem je kraja pomembnih predmetov na, na javnih mestih, kot je naprimer defibrilator. Recimo vemo, da je en tak defibrilator stane od 1000 do 3000 evrov. In prav pred kratkim je bilo objavljeno, da tukaj na Primorskem je bilo več teh naprav ukradenih. In to je kar velik strošek za občino. Mi imamo tukaj rešitev, ki smo jo lani razvili za London in je, zdaj jo implementiramo tam. Sicer za ta rešilna obroča. Ta rešitev je taka, da ko nekdo premakne ta predmet, ali je to obroč ali bilo kaj drugega, vrednega ali pa pomembnega, ga opozori, da je viden in po drugi strani pošle signal v sistem, tako da nekdo v občini tako vidi točno, kje se je kaj premaknilo in da se je nekaj zgodilo. Se pravi, to je prva rešitev in na problem. Druga stvar je pa, drug problem je pa vpliv radona na zdravje. Smo že nekaj slišali danes o to temu. Predvsem zahodna Slovenija ima ta problem, ki ima prepustna tla in radon je drugi najpogostejši povzročitelj pljučnega raka. Nahaja se pa navado v pritličnih prostorih ali pa kletnih in tukaj zopet imamo eno že končano rešitev. Ta naprava, recimo, če je montirana v prostoru, na primer v učilnici, ko se stopnja radona poviša, tako javi zvočnim ali pa svetlobnim signalom, takrat je najlažja rešitev prezračiti prostor, ma istočasno lahko ta naprava spet pošle signal v sistem, tako da se monitorira, kolikrat in kdaj se to zgodi. Se pol je mogoče naredi še kakšno boljšo rešitev, kot je prezračevanje. No. To je na kratko vse, te dve rešitve imamo že in ja, tista občine, ki imajo podobne rešitve ali s krajo vrednih predmetov ali poškodovanje vrednih predmetov ali pa s radonom, ste vabljeni, da nas kontaktirate. Hvala. Najlepša hvala. Naslednje vabim podjetje Cadilus Group, gospa Nataša Udovč. Ja, lepo pozdravljeni, se vidi? Vidi, izvolite. Lepo pozdravljeni še v imenu podjetja Cadilus Group. Moje ime je Nataša Udovč, za morebitna vprašanja bo na koncu na voljo direktor podjetja Mladen Simonovič. Naše podjetje je specializirano za rešitve na področju pametnih mest in pa pametnih rešitev na splošno. Po Sloveniji trenutno intenzivno postavljamo mrežo pokritosti z LoRaWAN protokolom, preko katerega se odvija povezovanje pametnih naprav. Imamo pa tudi lastno univerzalno IoT platformo, ki se imenuje Tinker in s katero smo razvili celovit sistem pametnega parkiranja, pametne razsvetljave in pa optimizacije upravljanja z ogrevanjem. Mi smo eni redkih ponudnikov s tako celostno razvito IoT platformo, ki dejansko ponuja povezljivost vseh možnih naprav v IoT svetu in pa namenskih aplikacij. Naštela bom nekaj rešitev, ki jih lahko ponudimo v okviru razpisa. To so pametna parkirišča. Razvili smo sistem za umetno inteligenco in machine learningom, ki voznika vodi do prostega parkirnega mesta, parking zaračuna, nadzoruje nepravilno parkiranje in predvideva možnost, da bo neko določeno mesto ob neki točno določeni uri prosto. Potem javna LED razsvetljava, ta zniža elektrike, stroške električne energije za do 70%. V steber razsvetljave oziroma lampe pa se lahko doda številne ostale sisteme, kot so naprimer razni senzori za merjenje kvalitete zraka, hrupa, električne polnilnice, vremenske postaje in podobno. Potem naslednja rešitev je pametno načrtovanje šolskih poti. To poteka v sodelovanju z našimi partnerji, kjer je namen izboljšati prometno varnost otrok na način, da se na nevarnih odsekih šolskih poti postavi različno prometno signalizacijo, naknadno pa se lahko na željo šolarjev, pešcev in pa kolesarjev dodeli digitalne umestnike, ki komunicirajo s to signalizacijo v času hoje po teh nevarnih odsekih in na ta način opozarjajo voznike. Potem imamo tudi rešitev pametnega odvoza odpadkov, senzor meri polnost zabojnika, s tem se optimizira odvoz smeti, kar pomeni manjša poraba goriva in pa izpustov, senzor pa tudi
alarmira v primeru požara ali pa če je zabojnik prevrnjen. In pa še daljinsko očitavanje števcev, kot so voda, plin, elektrika in pa toplota. Sistem pa zaznava tudi izgube vode na vodovodnem sistemu. Zaradi alarmiranja se te napake lahko odkrije v res zelo kratkem času in so izgube minimalne. Občinam pa pomagamo tudi, tudi na področju razpisne dokumentacije in pa na priprave na strategije. Še nekaj naših referent. Sodelovali smo z občinam na področju razpisa iz EU sredstev Wi-Fi for EU, kjer so občine dobile sredstva za javne Wi-Fi dostopne točke. Naredili smo kar nekaj rešitev za pametna mesta, večinoma na Hrvaškem. To so mesta Kaštel, Dubrovnik, Zadar, Osijek, Otok, Krk in pa Mali Lošin. Svetujemo večjim slovenskim operaterjem glede postavitve LoRa omrežja. Smo tudi uradni partner v TIX industriji in posedujemo z večjimi slovenskimi in pa tudi tujimi podjetji. Toliko na kratko, za vsa vprašanja pa smo seveda na voljo. Hvala lepa. Hvala lepa. Vabim še zadnje podjetje, Solvera Links, v tem sklopu predstavitev 3-minutnih podjetij. Vidimo, slišimo še ne. Lepo pozdravljeni, se slišimo? Slišimo, ja. Pozdravljeni. Moje ime je Matic Jernejc in sem prodajni predstavnik podjetja Solvera Links. Namen današnje predstavitve je na hitro predstavitev podjetja in pa naših rešitev na področju energetske učinkovitosti in pa fleksibilnosti. Okay. Smo v bistvu razvojno in pa ciljno naravnano podjetje, katerega tvori mlada ekipa raziskovalcev in pa prodajnikov. Lahko se pohvalimo z 19-letnimi izkušnjami z področja energetike in pa pametnih rešitev v energetiki, kjer sta naši glavni gonili tako poslanstvo kot vizija. Pod poslanstvom si želimo zagotavljati inovativne rešitve in pa napredna orodja, ki bodo našim strankam omogočala natančno spremljanje in pa učinkovito rabo energije. Pod vizijo pa smo si zadali, da želimo v prihodnjih letih postati globalno prisoten in pa inovativen snovalec sistemov in pa rešitev za učinkovito rabo energije, ter pa izvajalec samih teh rešitev, ki jih potrebuje tudi naš partner. V preteklih 19 letih delovanja smo sodelovali s kar nekaj partnerji in pa segmenti strank. Sodelujemo vse od distributerji plina, poslovnimi stavbami in podjetjimi iz industrije, bolnišnicami, občinami, vodovodnimi podjetji in pa komunalnimi podjetji. Skupno tem strankam in pa partnerem je zagotavljanje rešitev preko naše napredne platforme, ki se imenuje Gemalogic. Tukaj govorimo o platformi, ki omogoča zajem in pa prikaz analizo različnih tipov podatkov, ter pa v sodelovanju z komunikacijskimi napravami, se pravi, tukaj imamo v mislih naprave, ki delujejo na LoRaWAN tehnologiji, MB-IoT, senzori različnimi in pa pametnimi števci, ki omogočajo zajem podatkov in pa prenos v sistem. Dodana vrednost te rešitve in pa naših storitev je tako nadzor nad samo porabo energije, sprotno analiziranje teh podatkov, alarmiranje ob kritičnih vrednostih ključnih kazalnikov ali pa odkrivanje puščanj. Skupno temu so energetski in pa stroškovni prihranki. Omogočeno je tudi izvedba obračuna, shranjenje, se pravi arhiviranje teh podatkov in pa njihov dostop do teh podatkov ter nadzor iz ene kontrolne točke, se pravi, koliko gre za več lokacij, vse skupaj možno nadzirati iz ene točke. Za naslednje korake in pa za prihodnost pa smo si zadali, da želimo še naprej razvijati nove rešitve in pa produkte. Želimo tudi pristopiti k izboljšavi obstoječih rešitev ter produktov. V sortima želimo dodati nove senzorje in pa naprave. Dodali smo tudi elektropolnilnice, razvili smo lastno rešitev za upravljanje z javno razsvetljavo. Hkrati pa si želimo sklepanja novih partnerstv, smo postali član inicijative Smart City Maribor in pa sodelovali smo že kar z nekaj podjetjimi, ki so pred nami predstavljala, tako Robotina in pa še v naslednjih predstavitvah bo to TCS. Tako,
To je z naše strani. Zahvaljujemo se za povabilo, zahvaljujemo se za možnost predstavitve in hvala. Nasvidenje. Hvala lepa. Za nami je prvi del današnjega dogodka, torej predstavila so se podjetja v kratkih predstavitvah. Naslednjem sklopu pa vabimo predstavitvam mrežne organizacije, ki tako kot skupnost občin povezuje občine, povezujejo tudi podjetja po različnih ključih. Smo že slišali posamezna omenjena, podjetja so omenila, da so člani, naprimer Sripa za pametna mesta, tudi IKT Horizontala. In bi povabila prvo k predstavitvi gospo Lampe iz IKT Horizontalne mreže gospodarske zbornice. Izvolite. Pozdravljeni. Vidimo? Vidimo, ne? Vidimo. Torej, moje ime je Andreja Lampe, prihajam iz Združenja za informatiko in telekomunikacije pri GZS, kjer vodim IKT Horizontalno mrežo, torej ta tehnološki del Sripa, pametna mesta in skupnosti. Fokus današnje moje predstavitve bo na področju interoperabilnosti, torej katere storitve si lahko občine, bodi si konzorci občin ali pa podjetja, lahko obetajo ali pa lahko dobijo pri naši IKT horizontalni mreži. Takole pa, da bomo šli hitreje. Da spomnim, ne, vsi verjamem ste bili v petek na informativnem dnevu Ministrstva za javno upravo, kjer smo se veliko pogovarjali o povezljivosti rešitev. Torej, zakaj? Ne? Kot vidite, je veliko, veliko rešitev na področju pametnih mest in skupnosti že na trgu, podjetja razvijajo, tudi na strani občinih je že kar nekaj implementiranih. Težava pa je, da med seboj niso povezljive, da so neke silosne rešitve, ki vsaka zase rešuje svoj problem. Zdaj pa, ko gremo na področju digitalne preobrazbe korake naprej, pa je treba te rešitve povezati, celo različne domenske rešitve povezati in sicer na spisu glede povezljivosti, konkretna zahteva na 10. strani razpisa. Končna rešitev mora zagotoviti povezavo na CEF Context Broker in s tem omogočiti prenos podatkov na centralno infrastrukturo ministrstva. Pa da ne bom zdaj šla v tehnične podrobnosti, o tem bomo več prihodni teden na izobraževanju, pa tudi na dosedanjih dogodkih smo o teh nivojih interoperabilnosti že veliko naredili. Torej, specifična zahteva razpisa je povezljivost nivoja L1 MIM mora biti dosežena. Se pravi, to je tist del v razpisu ali pa v pogovoru, ko smo govorili o komponenti Context Broker, ki jo bo MJU pri sebi namestil. In potem na isti 10. strani še zahteva vezano na interoperabilnost nivoja 2, kjer v dokumentaciji jasno piše, da podjetja, konzorci morajo to zagotavljati. Zdaj pa kratka informacija, skupaj z Ministrstvom za javno upravo že kar nekaj let delamo na področju povezljivosti in podatkovnih modelov in iz tega je potem tudi zrastel dogovor, kjer v IKT horizontalni mreži upravljamo z nacionalnim registrom različnih podatkovnih modelov in tudi vršimo harmonizacijo različnih podatkovnih modelov. Torej, nekatere rešitve že bodo,
skladne standardi, nekatere bodo pa še postale in v tem procesu bomo pomagali različnim ponudnikom, da se bodo standardi harmonizirali. Zdaj pa, da smo čist konkretni, ne, kaj lahko od nas podjetja, konzorci in občine pričakujete v fazi pred oddajo prijave, pa v fazi potem izvajanja projekta, ne, da se boste lažje predstavljali. Se pravi, kar že sedaj lahko pogledate, so akcijski načrti, so spletna stran Smart Society, kjer so objavljeni seznami organizacij, ki se s tem ukvarjajo, seznami iniciativ, finančni programi, referenčni projekti. Ne? Se pravi, za vse vas ponudnike rešitev po eni strani, kje si pogledate, če znate sami tu nadaljevati, ali pa po drugi strani za konzorcije občin, pa za občine, kaj morate zahtevati od ponudnikov, da boste zagotovili tehnološko odličnost, ki jo zahteva ta razpis. A ne pa, da ne bom vsega brala, se boste dobili te informacije potem naknadno strani organizatorja. Ne? Se pravi, po eni strani smo zbrali tu informacije, kje si lahko pogledate več, preberete več, po drugi strani pa na kakšne storitve lahko računate, kje vam lahko pomagamo, da te rešitve, o katerih smo danes govorili, postanejo med seboj povezljive. A ne? Lahko pomagamo pri svetovanju na področju, kako različne domenske rešitve med seboj povezati v novo inovativno rešitev. A ne? Lahko povežemo več takih meddomenskih konzorcijskih rešitev, kar še dodatno povečuje neko tehnološko odličnost in prepriča razpisovalca, da bo izbral prav vaš projekt. Potem, kar se tiče storitev, lahko ponudimo izobraževanje, lahko ponudimo svetovanje na področju analize potreb, na področju priprave digitalne ali pa podatkovne strategije. Potem pa, kar se tiče same pomoči pri zagotavljanju te povezljivosti, o kateri smo govorili, čisto konkretno, bodi si, kar se tiče načrtovanja neke tehnične arhitekture rešitve, ki jo bo nek konzorci bodi si, da je ne veste čisto dobro, ali ponudniki razumejo te zahteve, pa bi želeli od nekoga slišati, ali ta ponudba, ta konkretna rešitev ustreza tem zahtevam, da boste imeli pač večjo možnost pridobiti tak projekt. Ne? To bi bilo na kratko vezano na storitve, ki jih omogočamo, ki jih preko naših članov povezujemo. Zdaj bi pa čisto na kratko povabila k besedi še predstavnika horizontale digitalna transformacija Andreja Kotarja, da še malo naveže čisto konkretne poudarke razpisovalca vezano na povezljivost. Izvoli, Andrej. Ja, lep pozdrav še z moje strani. Upam, da se slišimo. Jaz bom samo na kratko se prav povzel nepar teh ključnih dejansko poudarkov, do katerih smo prišli v dialogu med IKT horizontalno mrežo, Sripom pametna mesta in skupnosti in pa Ministrstvo za javno upravo. Namreč, glavni strateški namen tega razpisa je pospešitev gradnje digitalne ekonomije oziroma podatkovne ekonomije v Sloveniji in sicer za začetek skozi konkretne rešitve z področja pametnih mest in skupnosti. Zdaj, ta namen seveda sloni na evropski usmeritvi, na usmeritvi
Evropske komisije Digital Europe, kjer je jasen fokus gradnja ekosistemov preko urbanih povezovalnih platform. Tako da, glede na to, je to v Sloveniji nov koncept, se pravi, povezovanje preko urbanih digitalnih platform na osnovi standardiziranih umestnikov na nivoju podatkov, na nivoju mikrostoritev. To je v Sloveniji nekaj novega, tako da zdaj trenutno smo se znašali v situaciji, kjer se konkretno ministrstvo, kjer nimamo ovire zares pri višini sredstev, ne, ampak je ovira, kot jo ministrstvo vidi, in to so tudi jasno povedali zadnjič na informativnem dnevu, ne, da se pač enostavno bojijo, da projekti, ki bojo prijavljeni, ne bojo dovolj kvalitetni. Ne. Zato je tudi ta trenutek na voljo v tem razpisu samo 8 milijonov in jasno je bilo s strani ministrstva skomunicirano, da v primeru, da bojo projekti dovolj kvalitetno pripravljeni, v tem primeru bo potem za drug prijavni rok oziroma v nadaljevanju ministrstvo zagotovilo še dodatna sredstva. Ne. Tako da ključno je zares, da se konzorciji in pa tudi izvajalci in tako naprej pač vsi fokusiramo na to, da so projekti dovolj kvalitetni, da bo ministrstvo v njih prepoznalo tisto kvaliteto, da jih bo pripravljeno pač čim več tudi podpreti. Ne. In zdaj, kaj to pomeni kvalitetni projekti? Ne. Seveda, če se natančno prebere razpisno dokumentacijo in poglobi se, seveda, se da to iz tega ven izvleči. Ne? Ampak nekaj ključnih podarkov, se pravi, projekti morajo biti skladni z seveda strategijo pametne specializacije, morajo biti iz ustreznih domenskih področji. Kar je ključno je, da morajo temeljiti na razvojnih partnerstvih. Ne? Se pravi, morajo graditi rešitve, ki definirajo, ki oblikujejo standardne medsebojne, se pravi, umestnike za medsebojno povezljivost tako na nivoju podatkov kot storitev. Ne? In sicer na osnovi mednarodnih standardov, konkretno tukaj govorimo o MIM-L2 interoperabilnosti, ne? Ampak dejansko govorimo o standardih, ki so in še bojo, se pravi, nastajajo mednarodni standardi, pri katerih pa tudi mi, Slovenci, IKT horizontalna mreža, aktivno sodelujemo v partnerstvu z mednarodnimi, se pravi, evropskimi organizacijami, kot je OASK. Ne? Kar je pomembno, je, da se bojo razvijale celostne rešitve, se pravi, ki bojo izboljšale življenje prebivalcev, se pravi, da se rešitve, ki se pripravljajo na osnovi potreb prebivalcev in da rešitve med seboj povezujejo različna vsebinska področja. Ne? To so tudi konkretna merila, ki se točkujejo, prinašajo več točk projektom, ki so na ta način zastavljena. Se pravi, ključno je, da se ne oblikujejo projekti v okviru nekih ozkih domenskih področij, ampak da se vzpostavljajo partnerstva med različnimi akterji, inštitucijami, tudi med različnimi izvajalci, in da se, ki med seboj do zdaj niso sodelovali, zato je tipično tako bom rekel, javna uprava, državna uprava in tudi izvajalci, bom rekel, podjetja, delujemo v relativno ozkih, tako vsebinsko, pa tudi tehnično recimo ozkih področjih. Ne. Tako da, tukaj seveda, če ustrezno zastavimo potem te projekte, imamo potem seveda priložnost tudi nadgraditi projekte z vključevanjem v evropske projekte, če seveda ustrezno zastavimo in naredimo ta razvojni preboj tega slovenskega ekosistema. Tako da jaz bi se pridružil samo k Andrejinem pozivu, se pravi k partnerskemu sodelovanju preko in komunikaciji preko IKT horizontalne mreže, SRIP-u pametne mestne skupnosti in tudi drugih organizacij, ki iščejo sinergije med različnimi partnerji. Hvala lepa, zelo smo zarezali zdaj v to našo časovnico. Vabim naslednjega in sicer mrežo TECES, upam, da sem prav izgovorila, gospoda magistra Mateja Gajzerja. Halo, me slišite?
Slišimo, izvolite. O, se opravičujem. Ja, najprej hvala lepa za povabilo, pa lepo zdrav vsem skupaj. Zdaj jaz bom poskušal izkoristiti svojih 5 minut, ki ste mi jih dali. Glejte, najprej bi ta današnja predstavitev bo potekala seveda bolj v obliki, kaj vam lahko takšni, kot smo mi nosilci partnerstva, ponudimo dejansko pri pripravi tega in tudi morda bodočih projektov. Zdaj, nakratko nekaj, kaj TCS je. TCS je dejansko inovacijski groz na področju zelenih tehnologij energetsko učinkovitih rešitev. Z 20-letnimi izkušnjami smo povezovanja članstva raznovrstnih podjetij, slovenskih podjetij, raziskovalnih inštitucij in podobnih, takšnih kot ste tudi predstavniki občin, smo seveda nosilci raznih strateških razvojnih partnerstev ter strateških razvojnih projekti in tako tudi tretiramo tale javni razpis kot poziv k strateškim projektom, seveda, ki so namenjeni pametnim skupnostim. Zdaj smo seveda eden izmed izvajalcev pametne strategije, pametne specializacije, tako da nekako tudi razumemo, kaj je v zadje. Mogoče še tole, kaj TCS je? V osnovi je TCS nosilec 3 partnerstev, eno je Energy Cluster, kjer so tematike predvsem vezane na področje energije. Marsikateri prej tehnološki ponudnik je predstavljal prej, vam je že podal te rešitve, vam je predstavil te rešitve in so dejansko tudi naši člani. Jaz se z temi rešitvami sicer ne bom ukvarjal, bom podal bolj drugo, kje lahko mi ustvarimo vam dodano vrednost. Seveda drugo partnerstvo so pametne stavbe. Pametne stavbe so eno izmed strateških razvojno-inovacijskih partnerstv, ki so skladne pametni specializaciji. Seveda imamo tudi mi akcijski načrt in seveda smo tudi mi skladni popolnoma temu razpisu, o katerem se pogovarjamo. To tretje partnerstvo sicer morda ni toliko relevantno, je pa novo ustanovljeno partnerstvo med MORS-om, ministrstvom za obrambo in TCS-om, katere so sicer zadeve bolj na obrambno, a na energijo in environment, je pa mogoče en del, ki se zadnje čase kaže, je pa tudi so pametni premestljivi kampi kot odziv zaščit in reševanje na takšnem razmeram, kot je na primer COVID. Tako da mogoče kaj več v naprej. Vsebinsko se zdaj najprej ne bom dotaknil, če mi bo ostal čas, bom dotaknil, katere so te vsebine, kjer lahko pomagamo. Se bom pa osredotočil, kje in kje lahko pričakujete našo podporo in pomoč. Vsak razpis oziroma vsak projekt, ki je sofinanciran iz projekta, iz javnih sredstev, seveda ima neke faze. In prva faza je sigurno priprava predloga projekta na javni razpis. Seveda, če je projekt dobro in pripravljen skladno vsem tistim smernicam, ga dobiš tudi odobren in ga moraš izvesti. Zdaj, najprej se bom dotaknil samo, v glavnini zdaj se bom dotaknil samo priprave, ker zdaj smo v tej točki, ko se pogovarjamo o pripravi, ne, kaj lahko in kaj vam lahko pomagamo. Glede na to, da imamo izkušnje, vas že ne želimo oziroma vam ponujemo dejansko tudi storitev, kako pravzaprav enostavne in učinkovite ter racionalne sprave takšni projekt predloga skozi. Ne želimo vas obremenjevati z nekimi stvarmi, želimo vas razbremeniti, imamo znanje, specifično znanje o tehnoloških rešitvah, imamo znanje in poznavamo slovenske ponudnike rešitev in tudi pravila samega razpisa in pravila in cilji, kar so bili skladno z razpisom in kar se more dosegati v okviru teh projektov, mislim, da je to tista stvar, kjer vas mi lahko zelo, zelo podpremo, brez da se vi obremenjujete, katere tehnologije morajo biti zraven umeščene ali pa ne. To je na koncu naloga tisti, ki vam bi morali tudi skladno vas pri tem podpreti. Zelo pomembno se mi zdi, da je tukaj v teh točki je koordinacija partnerjev, koordinacija pač konzorcija občin, koordinacija vseh tistih no, lahko tu pomagamo vse v drugi fazi jo boste dobili na sami predstavitvi. Sva sedaj veliko projekti, ki se prijavljajo, da so seveda odobreni, da apsolutno se prehavstva na nečesa drugega. Vendar področje, bi rekel, ta del je energetski del, od celotnega ogrevanja, distribucije energije, tako toplotne, električne energije, plina, tudi vode in vsega skupaj, jemljamo vsako stvar pri nas, jemljamo, da je pametna stavba, je pač osnovna enota neke pametne napredne sosedske, poleg vse ostale infrastrukture, nekako mi štartamo nekako z druge zgodbe. Seveda, z vsemi temi posameznimi komponentami se pa pogovarjamo o nekih naprednih skupnosti. Se pravi, tukaj je ta del. Drug del je
pametne stavbe. Stavba, pametna stanovanjska stavba z vsemi tehnologijami, z vsemi rešitvami, ki so pač primerne nam, ki živimo v njih, ki bivamo v njih, seveda za neko udobno, zdravo, prijazno delovno okolje in seveda njihova te stavbe na sosedsko. Seveda ne samo stanovanske stavbe, ampak tudi poslovne stavbe, oboje skup se stavljajo neko napredno skupnost, napredno sosedsko. Kje se večina fokusiramo v okviru tega razpisa, kje vam lahko največ mogoče tudi pomagamo pri tem razpisu, dejansko na teh področjih oskrba in upravljanje stavb ter povezljivo za sosedsko na področju oskrbe, shranjevanja rabe energije ter ravnanja z vodo in odpadki. Za zadnji slajd, tako kot sem že prej omenil, ni mogoče v tem trenutku ne bolj relevanten, je pa verjetno zanimiv za občine. TCS in Ministrstvo za obrambo smo skupaj ustanovili novo partnerstvo, ki je usmerjeno energetskim in okoljskim izzivom, reševanju energetskim izzivom tako na obramnem področju, pa tudi na civilnem. In v Sloveniji spada na civilno področje spada Urad Republike Slovenije za zaščito in reševanje in danes se več ali manj ukvarjamo z izzivi, kako boste občine, kako bo dejansko država pripomogla v takih situacijah, ko se danes že eno leto obravnavamo in smo že vsi slabe volje zaradi tega, kako se hitro odzvati, kako pomagati zato, da boste lahko kot odgovorni za občane, svoje občane, lahko čim hitreje ponudili neko infrastrukturo, govorimo o pametnih, premisljivih enotah, ki bodo namenjene glede na namembnost. Bodi si je to katastrofa, bodi si je podobno kot sedaj COVID ali kaj podobnega. Za vse informacije smo vam na voljo na tem kontaktu. Sama prezentacija pa vsebuje še več, že vseh reference, predloge, malo bolj podrobnejše in razširjene vsebine, ki vas bi morda zanimale. Hvala lepa. Najlepša hvala. Zdaj, prej sem spustila, ker sem mislila, da sta gospa Lampe in pa gospod Kotar predstavili oboje in IKT horizontalo in SRIP pametna mesta, zato sem tudi spustila toliko časa. Zdaj pa sem razumela, da temu ni tako, zato vabim gospod dr. Nevenko Cukjati, da predstavi, kaj je v okviru SRIP-a pametna mesta, kar so pripravili za pomoč občinam pri boljših projektih pametnih mest. Lepo zdrav tudi v mojem imenu, v imenu 118 članov partnerstva za pametna mesta in skupnosti. Zgolj hiter pregled, hitra ocena vam v razmislek in v pomoč. Kaj in kako? Upam, da vidite. Vidimo, samo če delite, če date na predstavitev, povečate. Je bolje? Tu je. Ok, tu je. Dobro. Dobro. Zdaj, tako, 118 članov podjetja, raziskovalne organizacije, mesta, univerze, vertikalna, horizontalna področja. Kolega z horizontalne mreže sta govorila več o delu omogočitvenih tehnologij. Drug del, ki sta se ga samo dotaknila, je pa delo vertikalnih vsebin, to se pravi področje mobilnosti, energetske oskrbe, zdravja, ekosistema pametnega mesta, področje kakovosti, urbanega bivanja in pa področje varnosti. To so nekako tudi področja malo drugače poimenovana, ampak vendarle so to tista ključna vsebinska področja, ki so vsebovana tudi v šestih področjih razpisa. Kaj kot SRIP počnemo? Naša prvotna in osnovna naloga je ustvarjanje partnerstev in tudi v vlogi pomoči vam občinam pri sodelovanju pri Torbi konzorcijo, pri razpisu, je tudi predvsem se vidimo v tej vlogi. In zdaj, kje vam lahko pomagamo konkretno? Lahko vam pomagamo pri tem, da vam dejansko svetujemo, katera podjetja, ki so naši člani, bi lahko pokrili področja, ki vas zanimajo, ki
ki jih naslavljate občine. Določena podjetja so že bila, tudi danes so že predstavila svoje rešitve, tako Iskra, TLŽ in Comtrade, Robotina, A1. Potem pa na drugi strani lahko tudi ponudimo določene svetovalne storitve strani razvojno-raziskovalnih inštitucij, ki so naši člani. Tako da mi se že konkretno pogovarjamo z enimi in drugimi in pripravljamo tudi projekte, s katerimi bomo se potem obrnili na vas in konkretno z podjetji, ki bodo že oblikovala določene te konzorcije. In nekje do konca naslednjega tedna bomo s temi informacijami že tudi se obrnili na vas, na SOS in vam podali pač naše predloge. Tako da toliko z moje strani. Hvala SOS-u, hvala gospe Saši Kek, da ste nas povezali in da ste prepoznali v nas potencialne pomoč in podporo. Hvala. Hvala vam. Vabim še zadnjega in sicer gospoda Simona Della Cordo, mreža nevladnih organizacij za vključujočo informacijsko družbo. Svoboli. Lepo zdrav, Saša, hvala, radi sam preveril, če si vidi tale predstavitev. Vidi se. Jaz sem tudi poslal, ker sem skupaj tudi v chat, ker bom šel na hitro, vidim, da se nam že čas izteka. Se tudi pridružujem Nevenki, no, Saša, res čestitke za tale mrežni dogodek, vem, da je bilo veliko dela v zadnjih predstavitev. Tako da jaz bom se osredotočil na en segment tega javnega razpisa, ki se nanaša na vključevanje nevladnih organizacij. Gre namreč za to, da mi, ko smo se kot mreža, ki združuje nevladne organizacije na področju digitalne preobrazbe in informacijske družbe, smo spremljali pripravo tega razpisa in smo si na nek način v tej pripravi tudi prizadevali za to, da bi se tudi ta razpis prispeval k nekemu večsektorskemu deležniškemu partnerstvu. Seveda nosilci tega projekta so razpisal soseda občine v sodelovanju s podjetji, se nam pa zdi, da je treba pri teh storitvah digitalne preobrazbe biti zelo pozoren, kaj se tiče teh uporabniških vidikov, družbenih vidikov in tako naprej. Na nazadnje, če gledamo te raziskave na evropski ravni, tudi UMAR to vključuje poročilo produktivnosti, imamo v Sloveniji kar majčkan, bolj bi rekel, zadržan odnos do digitalnih tehnologij. Večji delež posameznikov v Sloveniji meni, da ima digitalna tehnologija negativni vpliv na kakovost življenja. Seveda to potem odpira neko vprašanje zaupanja v to. Mi smo tudi zelo veseli, ko je pa tudi ministrstvo za javno upravo, ki je nosil z tega razpisa, vzel te naše pomisleke, jih vključil v javni razpis, tako da je zdaj tukaj noter merilo dve, ki govori o ustreznosti konzorcija, govori o tem, da se točkuje tudi vključevanje nevladnih organizacij, civilne družbe in uporabnikov pri usnovanju in evalvacijo rešitev. Tudi se nam zdi v redu, da je ta razpis tudi vključil družbeni vpliv, spravo tu imamo neke te socialne vidike trajnosti, kot se zboljšanje veščin, vključevanje ranljivih skupin, ciljnih, socialnih in tako naprej vidikov, vključevanje uporabnikov v novinarje in tako naprej. Tudi mislimo, da je zelo pomembno z vidika nevladne organizacije tudi promocija teh rešitev, se pravi, da pridejo te rešitve do ljudi, in seveda, da so ljudje potem vključeni v njihov razvoj in pa potem uporabo, kar zagotavlja trajnost. Zdaj, gledam to, da tle ste večinoma iz podjetniškega sektorja, ne vem, kako imate izkušnje z nevladnimi organizacijami, oziroma jih poznate, kaj so spoh te nevladne organizacije, zelo na kratko predstavo. To predluje zakon o nevladnih organizacijah, to so nepridobitne, neprofitne pravne osebe zasebnega prava, ki niso organizirane kot politične stranke, cerkve, druga verska skupnost. Taka čist praktične oblike so pa največkrat društva, zasebni zavodi in pa ustanove. To je približno večina nevladnih organizacij tega tipa. Seveda društva je po teh tudi največ. Zelo pomembno je tudi, seveda v nevladnem sektorju so različne nevladne organizacije, zelo dobro je imeti ta občutek, da so tudi nevladne organizacije v javnem interesu. To so tiste nevladne organizacije, ki imajo nek javno koristno dobro delovanje in tudi te je smiselno imeti na horizont in vključevati na to vrstne projekte. Takole, zdaj v naši mreži nevladnih organizacij vključujoče informacijsko družbo združujemo različne nevladne organizacije na področju digitalne preobrazbe, tiste, ko so v rdečem okviru imajo status v javnem interesu na področju razvoja informacijske družbe. Seveda so pa zdaj prednosti
vključevanja nevladnih organizacij, teh je pa seveda zdaj več. Ne. Če gremo samo z vidika primerjalnih prednosti, mislim, da nevladne organizacije imajo ta dostop, ne, neposredni stik z ljudmi na tej mikroravni, ne, tudi vejo, kaj so potrebe ljudi, kaj se dogaja na terenu, tudi močno so na področju družbenih inovacij in pa razvoja in pa umeščanje teh tehnologij potem v družbeno okolje, bodi si skozi različne oblike izobraževanj, predstavitev, ne, ta tudi govorimo face to face, čeprav zdaj v COVID situaciji ni toliko do izraza prišlo, ampak ta nek ta socialni kapital ima nevladne organizacije, ki pomaga potem inkorporirati neke digitalne storitve v lokalno okolje. Seveda ravni sodelovanja s podjetji pa z občinami, tle je več, ta mikronivo sem že omenil uporabnika, ja, potem makronivo naravnih skupnosti in pa zelo pomembno tudi ta vsebinski del. Ne, se pravi, da so te digitalne storitve, da so družbeno odgovorne, da prispevajo k tem trajnostnemu razvoju, se pravi tem vidikom, ki so že notri opisani v merilih. Pa ne nazadnje rezultati potem, seveda, tako zasnovane digitalne storitve povečujejo zadovoljstvo končnih uporabnikov, krepijo zaupne tehnologije, so trajnostne in potem seveda prispevajo k temu, da imamo neko pozitivno odnos za te digitalne preobrazbe, za katero smo zdaj že mogoče za te COVID situacije tudi nekaj nasičeni. Ne? Zdaj moramo paziti najprej pa do tega bumerang efekta. Zdaj v Evropski uniji je to standard vključevanje uporabnikov civilne nevladne organizacije v razvoj digitalnih storitev. Tukaj sem dal par primer, jaz tako o tem pogledati. In če zdaj se zaključim, kako najti to zdaj pravo nevladno organizacijo. Ne? Zdaj v Sloveniji 28.000 nevladnih organizacij, vse seveda niso aktivne, ne, to so registrirane. Z nevladnim sektorjem smo oblikovali podporna okolja, ki je način, ki povezujejo nevladne organizacije na različnih nivojih, vsebinsko, lokalno, regionalno. Naša vsebinska mreža povezuje nevladne organizacije, je vstopna točka za področje digitalne preobrazbe in performacijske družbe. Sve povezujemo pravne voje na tem področju. Krati smo povezani z vsebinskimi mrežami nevo na področju okolja, prostora, se pravi, če bi šlo, da se išče nevladnike iz teh področji in pa tudi na lokalni ravni, so pa regionalna stičišča, ker imamo tudi dobre stike. Ne. Se pravi, če bi želeli potem skozi to našo mrežo kontaktirati, iščete nevladne organizacije z nekimi specifikami, bodiši vsebinskimi, lokalni in tako naprej, vas prosimo, da se obrnete na nas in bomo potem skupaj našli pravega partnerja, ki mu potem prinesel dodatne točke na razpisu. Tako, Saša, najlepša hvala. Pa Sevlin, hvala, Simon. Zdaj pa bi prosila, da besedo prevzame gospa Vera Djurič-Drozek iz občine Jesenice, ki bo moderirala še, bi rekla, zadnji del in sicer razpravo. Vabljeni iz občin, da zastavite vprašanja posameznemu podjetju ali mrežam vezano na vaše vsebine, ki jih pripravljate, o katerih razmišljate za razpis. Gospa Vera, izvolite. Hvala lepa, Saša. Jaz upam, da se slišimo. Vidimo se. Jaz se zahvaljujem vsem razpravljalcem danes oziroma predstavnikom podjetij in pa tudi nevladnih organizacij, ki so nam tako izčrpno predstavili same v bistvu že njihove digitalne rešitve, kot pa tudi nevladnim organizacijam za pomoč pri pripravi za razpise. Tako da jaz verjamem, da glede na število, kar nas je prijavljenih, da se je mogoče že marsikomu porodilo kakšno vprašanje, že vmes, tako da za začetek mogoče vabim prvega, ki je najbolj korajžen, da postavi našim sogovorcem vprašanje, kakšno, če je že. Če ne, mogoče prebijem mečken let za začetek, bi postavila kar vprašanje, bom vsem, pa boste videli v bistvu, kdo bi bil najbolj primeren za kakšen odgovor ali pa da že imajo idejo. Namreč vsi vemo, da v naslednji finančni perspektivi bo približno 20% sredstev iz načrta za okrevanje in odpornost namenjenih za digitalizacijo. To se pravi, ta razvoj digitalizacije bo verjetno za Slovenijo zelo dobrodošel.
In bi vam rada postavila eno vprašanje. Glede na to, da smo zdaj tukaj v občine upravičenke na ta sredstva kandidirati, ki ga razpisuje ministrstvo, kakšne so vaše, bom rekla, rešitve ali pa predlogi, kako izpeljati dobro prijavo, glede na to, da smo občine, že sami vidite tukaj, od malih občin do mestnih občin, to se pravi, da tudi rešitve, ki jih že uporabljamo na področju digitalizacije javnih storitev, so zelo različne. In konzorciju so lahko zelo različne občine z stopnjo, glede stopnjo digitalizacije. Kako to spraviti na nek skupen imenovalec oziroma še najprej sploh vzbuditi interes in motivacijo, da se odločimo za neke skupne rešitve, ki jih boste pripravili. Tako da to bi bilo mogoče moje prvo vprašanje. Zdaj ne vem, ali sem mogoče postavila... Gospod Tomi... Ilija še dvigno roko. Zdravljeni. Ja, nismo vedeli, kako se kar uskočimo, da ne bomo vsi hkrati. Gospod Ilija, samo moment. Ja, moja napaka, se upravičujem. Lepo prosim, ja, dvignite roko, tako da vas lahko pokličem, ker če ne, potem ne vem. Ja. Da, ja, kar izvolite. Glede, mi smo pričakovali, ta razpis se je res dolgo kuhal, ne, in smo pričakovali, da bojo fokusirani razpisi v smislu, ne, po posameznih področji. Potem bi se občine v enega ali več konzorcijev pač vključevale glede na svoje potrebe. Zdaj je malo težja situacija, ko imamo 6 loncev mineštre, ne, in vsi bi vse. Ne. In zato smo mi se odločili, da bomo pač se fokusirali na našo rešitev, usmerili samo v eno špuro in to je v redu. Ko pa imate neheterogene občine, ene so res napredne, predvsem manjše, ne morajo slediti, ne, zaradi financ, zaradi osebja, pa je po moje pomembno, ne glede na to, kje so trenutek, da se vse skupaj dvignejo za par korakov višje, ne. To je pomembno. Se pravi, da ta njihova digitalna zrelost, da gre za nekaj stopenj višje. In to ni drago. To ni tako blazno drago, in tako, ampak samo zavedanje, da vse, ne toliko občine, kakor tudi te podporno okolje, ne, od komunal do vodovodov in tako naprej, da vsi začnejo razmišljati, kaj bojo s temi podatki, ki jih zbirajo. Vsi zbirajo podatke, verjemte mi, digitalnih podatkov imamo en kup, sam so zakopani, zaklenjeni na posameznih teh entitetah. Probajte vi dobiti kakšne uporabne podatke od komunale, rabili boste 3 mesece, 16 sestankov, 15 dopisov, to ne sme biti tako. Ne? Spravi, to ne sme biti tako, podatki morajo biti dobri, javni in to se da narediti brez velikih stroškov. Ja, hvala lepa. Pravzaprav sem kar pričakovala en tak odgovor. In ravno zaradi tega je tudi to vprašanje, kako zmotivirati te različne deležnike. A ne? Vsi vemo, da občine smo dolžne zagotavljati določene javne storitve. A ne? In potem imamo odzadaj, tako kot ste rekli, razno razne komunale in druge javne zavode, ki operirajo z nekimi podatki, do katerih nimajo urejenih baz, nimajo tega, in kako to v bistvu povezati in zmotivirati, da vidijo prednost v tej rešitvi za vse. Ne? To se pravi za tistega, ki zbira podatke, kot tistega, ki plačuje te podatke, bom rekla, in tistega, ki konec koncev koristi na koncu, ima koristi od teh podatkov. Samo en kratek stavek še. Do zdaj v zgodovini smo mi opažali, da vedno se je pritiskalo na občine, ma vse javne inštitucije, tudi podjetja, da dajemo podatke. Milijon obrazcev, s kemičnim, potem prišla digitalizacija, ko smo morali PDF, ne, potem skenirati, ne, in ga pošiljati spet, to ni nič, si v resnici digitalno, ne, in nič ni bilo nazaj. Se pravi, vse, kar smo počeli, se ti je zdelo tako nekam brez veze, ne, mi zdaj vso pošiljamo in kaj delajo s tem, ne, in tle je treba ljudem razložiti in pokazati na dobrem primeru, zato pa je tak projekt demo, da rečeš, ok, te podatke ste zbirali, boste še bolj zbirali, nazaj boste pa dobili, ne, se pravi, rešitve, informacije, ki vam bojo vam koristne. Se pravi, dajete
sestavine, moko, rozine in tako naprej, nazaj dobite pa krasno dišečo potico, svežo. Ne? Potem ljudje razumejo, če ne razumejo, zakaj bi svoje rozine morali zbirati in dajati nekomu. Ne? Samo to je način, da narediš uporaben primer, ki bo ljudem pokazal uporabno vrednost. Tako. Že imamo še kakšno vprašanje, ali pa izvolite, ja, kar, prosim. Jaz bi, torej Andreja, tu, jaz bi dodala samo še to, a ne, mislim, da je ključ sodelovanje vseh različnih deležnikov, a ne, in da si pač občine ali konzorci občin najdejo partnerje, ki res široko gledajo, ki se želijo povezvati z različnimi deležniki, in tako bodo nastale take povezljive rešitve in predvsem pa koristne rešitve za občine. Ne? Mi ne potrebujemo rešitev, ki so sami sebi namen, mi potrebujemo rešitve, ki bodo našim občanom koristile. A ne? In zato je ključno povezovanje. Mogoče še kdo čaka? Mogoče pa zdaj vprašanje za ponudnike rešitev, za podjetja. Glede na izkušnje, ki jih imamo v lokalnih skupnostih, v občinah, a ne pa tudi verjetno vi skozi že dalj časa, ko se že ukvarjate s temi rešitvami, lahko po moje na neka dva, na dve točki nekako povzamemo te potrebe, ki jih imamo občine. Seveda jih je več, ampak recimo, da jih nekako segmentiramo na, na dva kazalnika. Torej, občinam je v interesu najbolj reševati probleme, ki so povezani z energijo, to se pravi z varčevanjem, z energenti in ta drug problem, ker zato seveda občine plačujemo, in tukaj si želimo, da bi bile, da bi bili te prihranki oziroma na podlagi teh rešitev večji. Potem je pa druga stvar, ki zanima občine, je pa predvsem mobilnost, kamor vključujemo promet, kar je to zadnje čase, je to pri nas kar zanimiva zadeva, torej kako urediti v bistvu promet. Nekako te dve stvari in tukaj po moje lahko res pričakujemo občine bi si želele čim več rešitev. Zato pa, a ne, ker sem že prej omenila, da občine smo različne po vrsti tehnologije, tudi po kadri, konec koncev, ki se ukvarjajo s tem, oziroma koliko znanja imajo, ali bolje rečeno tudi neznanja, to se pravi, pričakujemo potem od ponudnikov, da bojo to take rešitve, ki nas bojo zelo hitro prepričale, ja, to je tisto, kar potrebujemo v naši občini. In glede na vaše predstavitve danes, a ne, precej podjetij se ukvarjate z podobnimi problemi, ki jih rešujete. Torej, ali razmišljate v tej smeri, recimo, ja, da se povezujete med sabo, to ste nam tudi omenili, ampak recimo, da se pripravi neka rešitev, ki bo delo večjih podjetij in ki bo res tisto da ne bomo občine bombardirane od vsega podjetja posebej z eno rešitvijo. Ker to prinese zmedo, prinese težave, tako da po moje si želimo, da bi bile te rešitve tudi plod vašega skupnega dela ponudnikov. Ja, če nihče drug ne želi to komentirati, jaz bi rekla, da smo tukaj z vami danes bile štiri take organizacije, kjer lahko ponudimo pomoč pri takem povezovanju, tako da z največjim veseljem se posamezni konzorci obrnite na katerega koli od nas in bomo to delo z veseljem naredili. Ne? Mi imamo vpogled v to, kdo dela na katerem področju, razumemo, koliko so zreli na področju te povezljivosti in jim tukaj lahko mogoče dodatno posvetujemo, kako pa vse te meddomenske rešitve ne sodelujejo med sabo, tako da te organizacije, ki smo se vam danes predstavili, smo na svetu točno za to. Tako nekako, bom rekla, ne, občine bi rabile, ker časa je v bistvu zdaj zelo malo, a ne, do razpisa.
2 meseca za pripravce, pa vdati vlogo z vsem je malo. In resnično se me skrbi, no, da bojo začele kar te ponudbe nas bombardirati z njimi in potem mi sami ne vemo, kaj početa. Ne. Tako da bi v bistvu rabili nekoga, ki bo nek filter pri vsem tem, a ne, da bo potem lahko tudi to enotno ponudbo. Zlasti mislim, da je tlele so zelo male občine, no, še toliko bolj verjetno rabijo to podporo, tako da mogoče v tem momentu pozivam kakšno manjšo občino, da se oglasi s kakšno svojo težavo, s kakšnim vprašanjem, dvomom. Ja, jaz nisem iz občine. Peter Kobal, tukaj direktor področja pametnih rešitev za energijo in vodo v podjetju Iskremeko. Jaz se v bistvu, gospa Vera, strinjam z vami. Jaz mislim, da je v bistvu tukaj kar v bistvu velik izziv za slovenske občine, ki so v bistvu po večini vse majhne, pač s parimi izjemami, če v bistvu to primerjamo nekak z mesti pač v Evropi pa po svetu. In tudi v bistvu danes digitalizacija v sami pač, rekel, te mestni strukturi je nova. Ne? Vse te, rekel, če govorim pač bolj o našem področju, digitalizacija energije pa vode, a ne, s tem se občina ni ukvarjala. To so bila v bistvu komunalna pa energetska podjetja v bistvu na tem. Ne. In ravno za tega smo mi v bistvu Iskremeko v bistvu zbrali pač nek ozek segment ponudbe za te stvari, ki se v bistvu dotikajo pametnih rešitev za upravljanje z vodo. Tako v bistvu tudi po raziskavah, ki jo je skupnost občin opravila, je tukaj v bistvu dosti pereča zadeva v velikih slovenskih občinah, po drugi strani imajo pa v bistvu slovenske občine nekako tudi v bistvu moč nekje besede v teh podjetjih, ki se ukvarjajo z oskrbo vodo, ki so pač vse po večini njihove lastnice. Ne? In v bistvu, naš predlog bi bil v bistvu, da tukaj v bistvu občine dejansko se združujejo v konzorcije po nekih temah. Ne? Ne v bistvu iti na široko, a ne z v bistvu nekimi strašnimi informacijskimi platformami, ki ne dosegajo rezultatov, a ne, ampak je v bistvu bolj v bistvu neka IT infrastruktura, ker zelo pomembno je, ker so to v bistvu prvi projekti z te občine, da so uspešni. Tako. To si želimo vsi, a ne? Tako da zagotovo... Zagotovo bi bila to verjetno, zdaj, če bi se sama lahko odločala, bi zagotovo se usmerila, ja, tako kot ste predlagal. Ne kar počes, ampak v bistvu nekako ciljano in usmerjeno. Ne? In potem vse vemo, zdaj pač postavljamo začetek te digitalizacije in če bodo rešitve dobre, tako kot je bilo povedano zadnjič na razpisu, na predstavitvi razpisa ministrstva, bomo imeli lahko vse pogoje, da te rešitve tudi potem nadaljujemo. Pa bom mogoče bi pozvala tukaj mogoče občino Tržič, če nam podeli svoje znanje, svoje izkušnje. Ne, se ne slišamo. Mogoče gospod Gajzer je prej dvignil roko. Ja, se prečujem, zdaj tukaj vidim, da na Webex o tem ni tistih rokic, da bi ja, dvigali, pa sem mehansko klasično dvignil rokico. No, gledajte, najprej, hvala lepa, mogoče mnenje malo, zdaj gledam nekako seveda pogled iz tistega, ki danes ne ponuje posamezne tehnološke rešitve, ampak poskuša razumeti podjetja, po drugi strani pa poskušamo razumeti to, kar ste gospa Vera prepovedali. Jaz moram povedati, da vas popolnoma razumem. Ne? Vi kot predstavniki občin želite dobiti rešitev. Bodimo pošteni, vsako podjetje želi ponuditi svojo rešitev kot najboljšo. To je čisto realno in to je trg. To je čisto popolnoma za pričakovati. Dejansko pa takšni podobni, kot smo mi, ne, pa temeljimo ravno na ustvarjanju sinergij. Ne. Če bi gledal takole, sinergija in sodelovanje zveni zelo lepo, bom priznal. Zelo lepo zveni, ni pa enostavno.
To sploh ni enostavna zadeva. Ne? Prvič moraš zadeve zelo dobro razumeti, moraš poznati in tehnologije, in rešitve, in trende. Druga stvar, moraš razumeti vloge in kompetence posameznih partnerjev, ja govorim o tehnoloških ponudnikih, pa ne o ponudnikih rešitev govorim. Ne? Ta tretja vloga, moraš razumeti tudi morebitne razmere med posameznimi podjetji, da ne bom zdaj šel v podrobnosti, kakšne so lahko. Ne? Se pravi, to je zdaj tisto ze strani ponudbe. Se pravi, podobni kot smo mi, kot smo TCS in podobni kot smo mi, poskušamo ponavadi nekako v svojih aktivnostih že nekako malo zmehčati te, bi rekel, te morebitna nesoglasja, ker se partneri načeloma, mislim, se zavedajo, da če želijo iti v skupne rešitve, bodo pač mogli pristati na neke kompromise. Ne? Seveda je zdaj to leta izkušenj sodelovanja podjetij med sabo doprineslo, kateri se dobro razumejo, kateri ne, ne. To je mogoče ena stvar. Po drugi strani je pa zdaj kot odgovor na občine. Ne? Lepo ste dejali, mi smo se tudi pri nas zelo okvarjali. Ne? Verjamemo, da te velike občine, imate ljudi, imate infrastrukturo, imate ljudi, imate celo osebje, ki morda, ki razume zadeve, v kaj se spuščamo. Problem malih občin je, pa ne bi rad nekoga, mislim, preprosto užalijo, karkoli, preprosto tehnologije grejo prehitro. Še tisti, ki se danes ne okvarjajo, mislim, ki se 100% ne okvarjajo s tem temo, zelo težko sledijo. Kaj še le, da bi nekdo v občinah, ki se okvarja z drugimi stvarmi, ki so mu druge prioritete. Se pravi, je težava je pri manjših občinah oziroma kako najti neko usklajeno pot. Ne? Verjamem, da je to proces, ker smo že večkrat dali tudi, da je to proces zavedanja, da je spremembe treba narediti, da je nekam treba iti. Tako da mogoče en predlog vsem tem, ne? Kot se danes videli, polno ponudnikov celo z različnih področij. Eni za turizem, drugi za vodo, tretji za energijo, tretji za marsikaj drugega. Ne? Prva stvar mislim, da je sigurno odločitev, kam bi občine želeli iti, katero smer. To je že bilo prej omenjeno, mislim, za enega strani mojega predhodnika. Iz tega širokega nabora področij izbrati vse eno, ki je bližje. Ne? Zdaj, če nič v tem trenutku si nisi čist na jasnem, kam je malo težje. Ne? Potem mogoče malo povprašati, morda takšne, kot smo mi, mi bo vas bomo mogoče, kot je bilo prerečeno, usmerili na tiste, bomo dali nek širši pregled, mogoče enostavnejši za, neke, za, neko, za neko razumevanje. Ne? Tako da, to je mogoče en pristop. Druga stvar za manjše občine. Zdaj, če pa mogoče časovna limita, kot ste vi dejali, ne? Mislim, da do razpisa, zdaj, če ne štijem na pamet, je malo manj kot 2 meseca. Ne? Ja, ta pa je hudič. Ne? Tako odkrito vedno, zdaj, eni ste se že pripravljali prej, ne? Ste že pripravljali, eni ste že imate mogoče precej usklajeno, ampak na koncu koncu vemo, da je to povezovanje javnih deležnikov, ne? Kjer ponavadi zadeve ne gredo tako hitro. Ne? Podjetja se morda zelo hitro odzovejo na neko stvar, ker je to pač trg. Ne? Tako da mogoče tu bi rekel, v vsakem primeru, ne? Zdaj, tu bi rekel pač za tiste, ki veste, ki vidite, zato smo vam tudi ponudili danes neko, vsak neko svoj pogled, ki vidite, da bi morda z njimi lahko uspeli neko zadevo čim hitreje narediti, da vsej ne zamudite priložnosti. Ne? Ker tako, kot sem že na začetku povedal, jaz mislim, da za 4 do 6 občin, koliko bi ne bilo, 300 do 1 milijon tisoč evrov, ne, ne bodo postavljeni revolucionarni projekti, bodo pa postavljeni temelji za prihodne projekte, v naslednjih letih bo pa teh sredstev mnogo več, predvsem v kontekstu Evrope in tako, kot se vi preomenili, vseh programov Evrope. Tu pa je zelo pomembno, da se začneš takrat občine kot občine iskati tiste partnerje, ki vidijo, ki vam lahko pomagajo predvsem pri naprej, da bi dejansko to podporo ves čas dobili z nekih drugih strani, tisti, ki lahko pri temu pripomorejo. Malo širši odgovor, ampak imamo čud, da sem se nekako vseh treh dotaknil. Mi pa smo nekako tisti, ki poskušamo vas razumeti, te podjetje razumeti, pa še razpise razumeti, pa še specializacijo razumeti, na koncu se stavljamo in pripravljamo. Hvala lepa. Drži, gospa Cilpjati je še prosila za besedo, v četu gledam. Ja, hvala lepa. Želela sem poudariti to, kar je v določenem segmentu že tudi Matej zdajle izpostavil. Skratka, dva vidika sta tu ves čas, ker smo se srečevali na tak ali drugačen način z nekaterimi od vas. Namreč, ena stvar je meni osebno. Če sem na strani občin, potem tudi ne glede male občine, velike, mislim, morate najti neka presečna področja. To se mi zdi bistveno. Tako potem bo lažje tudi za vse naprej, a ne? Tako za ponudnike storitev, tako za tvorbo konzorcijo, kakorkoli. Druga varianta je pa, kar sem tudi že prej omenila, da ponudniki storitev opravijo to delo in vam potem pač
ponujajo ali pa ponudimo določene možnosti, a ne, in določene potencialne variante znotraj razpisa. Tako da ti dve poti sta odprti. Ampak mislim, če hočemo, da bo, ker je razpis namenjen predvsem občinam in namenjen njihovemu razvoju in napredku, bi bilo res zaželeno, da pride tista prva inicijativa in usmeritve strani občin, katera so področja, prej ste že izpostavili, energetika in pa predvsem mobilnost, čisto na operativnem nivoju. Tako da to dvoje sem vzela na znanje, pa bomo videli, no, kaj tu lahko naredimo in kje vam lahko pomagamo. Jaz sem prepričana, da tudi podjetja, ki so danes tu, da so to zelo dobro slišala. Tako da toliko. Zdaj glede čist na začetku je bilo rečeno tudi v debati podatki, a ne, da mnogi so zbirajo, se ne vemo kaj, kako s tem. Tudi znotraj razpisa je bilo rečeno, da bodo poskrbeli tudi v zvezi s tem portalom OPSI, odprtih podatkov, da bodo določeni podatki potem tudi dejansko za vse bolj dosegljivi, odprti in predvsem uporabni. To uporabljivost podatkov bo s tem povečana in to je sigurno tudi odlično za vse. Zdaj, sigurno pa mora biti interes, to povezovanje občin in iskanje teh presečnih toč, to mora biti pa prvo, kar je vaš interes in tu se bi bilo res odlično, da se vi sami, da se najdete in da skušate ta področja uskladiti. Toliko z moje. Hvala lepa. Mislim, da je bila še gospa Kobal, ali ne? Smem še jaz? Ja. Jaz bi čisto eno koristno stvar, samo zelo na hitro. Ne? Uh-huh. Jaz bi rekla samo, da treba je res, res zelo dober pogledati razpisno dokumentacijo. Ne? In prej, ko smo se pogovarjali o tem, ali je bolj važno se fokusirati na eno področje, ali je bolj važno imeti en kup enih domenskih področij vključeno v prijavo. Ne? Treba je res dober to razpisno dokumentacijo pogledati in oceniti, kje smo najmočnejši. Ne? Potem na koncu, ko se točke sešteva, je brutalna matematika. Ne? A lahko še z megatela? Ja, kar izvolite, me prosim, izvolite. No. Torej, jaz kar bi recimo občine pozval, zdaj mi smo praktično 2 ure na konferenčnem klicu, ne? In pravzaprav bolj, ko ne govorimo o ponudnikih storitev oziroma rešitev. Ne? Tako. Ki bi res pozval občine, da se odzove, ne nazadnje tudi vašim vprašanjem, da tudi slišimo njihova mnenja oziroma videnja glede tega razpisa, ne? Ker ne nazadnje tudi razpis MEU-ja je pravzaprav poziva, da so prijavitelji občine, ne? Oziroma konzorcij občine. Tako da tukaj le bi zelo rad slišal njihovo mnenje o razpisu in v resnici, kakšni so njihovi naslednji koraki, ampak predvsem to, no, bi si želel, da občine oziroma konzorcij občin si začnejo deliti dobro prakso. Vemo, da določene občine, predvsem te večje, bom rekel, pa ni nujno samo večje, bom rekel napredne občine, so veliko delali v preteklih letih, kar se tiče pametnih lokalnih skupnosti in tako naprej. Veliko rešitev je po teh 212 občinah v Sloveniji in mora biti res smiselno, da si medsebojno te konzorci podelijo to dobro prakso. Torej, ne nazadnje, kje so detektirali probleme v obstoječih rešitvah, ki se jih implementira. Ne? In pravzaprav potem, ko detektirajo, bom rekel, manko oziroma vrzeli pri teh trenutnih rešitvah, da to potem se pogovorijo z podjetji, torej tukaj mislim, da je bilo 20 plus ponudnikov storitev oziroma rešitev, nas pozovejo in potem vsaki svojega zornega kota mogoče tisti košček puzle dodane in se potem zgradi ta skupna rešitev. Ne. Predvsem pa rešitev mora temeljiti na način, da pravzaprav se dotaknemo krajana občine. To pomeni, da pravzaprav mi moramo, oziroma občine morajo specificirati uporabniško izkušnjo. Torej, kaj si želijo za posameznega krajana, posamezne občine, mi kot, bi rekel, znalci oziroma strokovnjaki tehnologiji, ker to si mi od občine moramo nekako pričakovati ali pa zahtevati od občinarjev, da poznajo vse tehnologije, standarde in tako naprej. Ne. To je naša dolžnost ali pa odgovornost, ne, ali pa naš prispevek, ne. Ampak oni nam pa morajo pomagati pri uporabniških primerih.
torej kar si posamezna občina želi. In potem to samo bi rekel multiplicirati do sosednjih občin, torej v sklopu tega konzorcija, in na ta način bi dejansko lahko potem imeli ustrezno ali pa rečemo temu kvalitetno prijavo na ta razpis. Ne? V nasprotnem primeru imam občutek, da smo sojeni na propad. Ne? To je pa to, kar je tudi Maju sam povedal, ne? Da so sredstva relativno nizko oziroma so znižali, ne? Mislim, da iz 12 milijonov na 8 milijonov, ravno iz tega razloga, ker se tudi sami bojijo, da bo prišlo do te parcelacije, ne? Kar pa tudi z vidika ponudnikov storitev oziroma rešitev ne bi bilo to dobro. Ne? In ena zadnja tudi za Slovenijo. Hvala. Ja, hvala vam. Bi še kdo kaj dodal na te ugotovitve? Ja, le jaz če lahko. Izvolite. Jaz bi se odzval na tisto vašo voden izziv, kar se tiče iskanja skupnega imenovalca. Ne? Tako da zdaj, glede na izkušnje, ki jih imamo mi in dolgoletno prakso, na področju digitalnih transformacij smo mi v Iskartelu prepoznali, zdaj nek skupen imenovalc tega razpisa bolj v smeri dviga zavesti oziroma dviga stopnje digitalne pismenosti. Ne? In za ta namen nekak jaz osebno ne vidim, da je tukaj cilj, bom rekel, po domač povedan, neko vesolsko ladjo razviti in jo potem tudi občinam predstaviti, ampak da je treba iti v pokorakih. Tako da gre bolj za v bistvu način poiskati, kako neko enostavno rešitev, ki temelji na nekih digitalnih konceptih, predstaviti ne samo predstavnikom občinskih uprav, ampak tudi občanom samim in jih tudi aktivno vključiti v sodelovanje, zato da se bo ta digitalna pismenost zvišala. Ne? In na ta način mislimo, da je to lahko potem neka odskočna deska tudi za naprej, za naslednje projekte, kjer so pač predvidene tudi razširitve, ne? Ker ne glede na vse je tukaj le predvideno, da gre v bistvu za demonstracijske pilotne projekte, kjer je sicer treba zagotoviti in pokazati neke napredne digitalne rešitve, ki so pa pač seveda omejene. Ne? Omejene so tako po vsebini, kot tudi po sredstvih v končni fazi. Ne? In ta postopnost je v bistvu z mojega zornega kota bistvena in pa seveda aktivna vključenost občanov, ki v bistvu morajo razumeti, kaj je sedaj dodana vrednost, bom rekel, nekih digitalne transformacij, ne? Zato da ne gre sam za neko mrtvo črko na papirju, ki potem obstoji, brez možnosti nekih nadaljnih napredkov in razvoja, ampak je treba resiti postopno in jim dati v roke, v uporabo neke orodja, ki jih znajo uporabljati. In ta orodja ne smejo biti kompleksna, ampak morajo biti razumljiva in pa dostopna. No, to je nek koncept, ki ga v bistvu v Iskartelu zagovarjamo in v to smer smo tudi razvili neko rešitev. Hvala lepa. Se mi zdi, da to vaše tudi pojasnilo jo je izredno lahko koristno, kajti tako kot sem rekla, ne, občine smo zelo raznolike po vsem možnem, po čemer se lahko razlikujemo. In mogoče ja, nekatere občine niti niso toliko seznanjene, da v tej fazi zdaj prijavi na ta razpis, to ne bodo že neke uporabne zadeve, bom rekla tako, nekaj, kar bomo že fizično lahko postavili. A ne? Zdaj gremo v razpis za to, da pridemo do nekih, takih, kot je gospod Mali prej omenil, enostavnih in pa uporabnih rešitev, ki jih bomo potem lahko nadgrajevali v naslednjih letih, ko bojo pa potem tudi sredstva za to zagotovljena. Torej, cilj tega razpisa je predvsem priti do teh rešitev, ki bodo potem lahko tudi, ki se bodo delile tudi z ostalimi občinami oziroma za občane, za končne uporabnike, katerim bojo te rešitve namenjene. Še kdo? Mogoče Saša bi potem kar lahko mogoče zaključil, pa bi, ker mislim, da smo zdaj že kar nekaj časa, smo že del, kot je bilo načrtovano, mogoče zdaj samo še za ta sklepni del te ključne ugotovitve zdaj naših sogovorcev v tem delu, a ne?
da nekako je sigurno zelo dobro napotilo, da se morajo občine odločiti, kaj želijo, kakšne rešitve želijo. Torej, to je tisto izhodišče, na podlagi katerega bojo potem tudi podjetja lahko oblikovala ustrezne rešitve. Da ne smemo pričakovati, da bojo to zdaj ne vem kakšne revolucionarne rešitve, ker sredstev v tem razpisu zdaj ni za to, je pa definitivno začetek. Predvsem mogoče tudi toliko večji izziv za občine, ki so manj digitalno, bom rekla zdaj, razvite kot ostale, to se pravi, oni imajo ta razkorak še večji za nadoknaditi. Potem zelo dobro izhodišče je to, kar je tudi zdaj gospod Mali na koncu povedal, da se gre predvsem v tej fazi zdaj za dvig digitalne pismenosti, ker mislim, da marsikateri občini, tudi večji občini, da ne bi zdaj mislili, da so samo male občine problem, tega primanjkuje in pa da seveda podjetja to razumejo kot en poziv, da kljub vsemu, ja, razumemo, da so podjetja, podjetja, vsak ima svojo poslovno politiko, vendar da bi bilo za dobro in uspešno prijavo na, te, na ta razpis res mogoče razmisliti v tem momentu, da se tudi povežejo med sabo in podajo skupne rešitve, ki bojo na koncu koncu prinesle boljši rezultat. Vem, ja, spet je tukaj sinergija, pa kako sodelovati, ampak mislim, da vsa ta podjetja pri nas že imajo toliko znanja, da vejo, kdo je na katerem področju res odličen in pač svoj delež primakne k, k skupni neki rešitvi. Ravno izogib temu, no, da ne bi bile zdaj občine dejansko bombardirane z razno raznimi predlogi in potem težava, koga, za koga se odločiti in za kakšno rešitev izbrati. Toliko mogoče eni zaključki iz teh zdaj razgovorov z našimi sogovorniki. Najlepša hvala, gospa Vera. Hvala tudi vsem ponudnikom, vsem podjetjem, mrežam. Hvala občinam za udeležbo, za spremljanje v živo preko Facebooka. Še enkrat vabim tiste, ki še niste, pa želite, da pošljete predstavitve, bodo objavljene na spletni strani Skupnosti občin Slovenije. In se na temo razpisa za pametna mesta verjetno še srečamo na kakšno drugo temo. Hvala lepa vsem, nasvidenje.